Bo? Ja, ti povej. Ja tako, ja. Se zdaj si podcaster, ne? Zdaj veš. Ja, zdaj se bom delal, ko da vem. Ja, v bistvu to so taki dinamični mikrofoni, tako da pomeni, da moraš imeti blizu ta izvor zvoka, ne? Aha. Ne zaznava to kokolice, ne? Okay. In pol, da je ja. Res dober zvok, ne? Ja. Jaz ga kar tako čist zraven. Se ga prav dotikaš. Ja, jaz se ga malo tako, ampak... Ja, si moraš vne nisem... pluvalnike kupiti, veš, ko jih imajo čest. Sej, to je to. A, to je to. Okay. Lej. A vidiš, okay. Tukaj je zdaj zelo občutljivo, ne? ne bom niti probal. Ne. Okay. Kaj sta pa, rekel si, da sta snemala z asistenta? Kaj sta, ja. Odkril sem, da je ta pogovorna oblika res veliko bolj smiselna. Ne? Uh-huh. Da, če ti predavaš, jaz ko predavam, jaz se vedno nekaj pogovarjam s študenti, in potem ugotavljam, da če bi jaz snemal, ko snemal, zdaj smo na veliko snemali predavanje zaradi Zooma, se je izkazal, da to ni nekaj, kar bi jaz želel deliti z ostalimi, ker je polno enih medmetov in hecov, ki so smiselni samo za tiste, ki so v prostoru, pa še velike, če za tiste, ne. Mm. Tako da, torej, če hočeš predavanje posnet, da je res lepo, potem je treba skript narediti, to sem se zdaj naučil, je treba prebrati. Da je res kvalitetno predavanje, da ima smisel, da si ne dopustiš, da greš v svoje. Ampak, če pa se pogovarjaš o stvari, je pa se mi pa zdi, da je dostopno. Torej, kar sva zdaj z mojim kolegom naredila je, da sva eno stvar, ki bi morala kot predavanje posnet, sva se kar pogovarjala. Ne? Okay. In malo hecala. Zakaj morala posnet kot pač predavanje? Zato, ker imamo nek mednarodni predmet, ki ga jaz vodim in smo pač vsak od teh, ki ga izvajamo, moramo neki najprej online posneti, potem pa imamo še uživo. No in najin del je bil online, da posnam v nekaj, kaj je to sploh kognitivna znanost, osnove kognitivne znanosti in so na mesto tega, da bi jaz neki predavo za slajdi pa to in on neki predavo, sva se pogovarjala malo o tem. On me je spraševal, jaz sem mu govoril in tako. In kako sta se počutila med tem? Super, da tako. Yeah. Kako se, mi dva to itak počneva ves čas. No, to sem vprašal zato, ker enim je to naravno, pa začutijo takoj, ko prvič snemajo, da je to njim všeč, enim pa ni, ne? Zato sem vprašal, ne, kako se je vama zdelo. Ja. Mal problem je bil to, da je vsejen, nisva se mogla popolnoma sprostiti, bilo je neka pedagoška nota je bila zraven, zato ker sva vedela, kaj je treba povedati. Torej, mislim, da vse skupaj pa sva dala tudi naslov popolnoma naraven pogovor. Ja. Ne? Z zavedanjem, da ni bil popolnoma naraven, ker sva vedela, kjer vsebine hočeva. Ampak, če pa bi to še opustila, bi bilo pa čudovito, se mi zdi. Ne? To me, v bistvu, pač inspiracijo sem od tebe dobil in spomnil sem se potem, da sem jaz bil pred dolgimi leti in verjetno zadnjič, ne, ker dvomi, da bom še kdaj šel na Lomonosovo, ogromni univerzi v Moskvi, ki je čudovita univerza, bila vsaj nekač, bo vedi, kaj je zdaj, nekoč je bila fajna, kjer sem bil na enem predavanju kibernetike, matematike, neka logika matematična, kjer sta bila dva predavatla in zgledali je tako, da je en predavatelj je predavo, druga je pa skozi žoko in rekel, kaj si tle s tem mislil? In ga je spraševal in izzival in dvomov, ne? In to je bilo tako čudovito predavanje. Jaz sem že malo pozabil na to, ampak to je bilo eno najboljših predavanj, kar sem jih jaz v življenju videl. Ne? In se mi zdi, da zakaj ne bi tako, zakaj ne bi predavanj v take pogovore spremenil. Ja, sej, ne vem, koliko bo zna zgodbo od Jordana Petersona, preden je res mednarodno zaslovil. Ja. On je v bistvu, kaj je on začel delati? Videe je snemal, ne? Ja. Snemal je svoje predavanje. Uh-huh. Ja. Na univerzi v Kanadi, Toronto, in jih je dal na YouTube. In ta YouTube kanal je začel rastet. In tako je on v bistvu prišel sploh do dela za knjigo, ne? Pa je pa del za knjigo in pa naprej podcasti in vse ostalo. Ja. Mislim, da vem to in mislim, da sem videl par teh njegovih predavanj o Jungu in tako. Ampak on je pač orator. Ne? Njegova predavanja, ko so posneta, zgledajo v redu. Večina nas predavateljev nima te sreče. Kako to misliš? On se tam, kakor se jaz sem zdaj mogoče enega videl, pa dve, torej prosim. Ja. Ampak pač nekateri, za nekatere velja, da ko posnamejo predavanje, je to. Ne, dobiš ti
če moje predavanje pogledaš, je to, jaz začnem in potem me odnese v neko zgodbico okay. in potem se z enim študentom ga izzovem in, ali pa kak študent podvomi in pol malo poklepetava, potem grem spet nazaj do tega snovi in tako naprej. Torej, mogoče bi moral vse izrezati, vse te stvari, ker če sem se prav spomnil, ne, to je res dolg nazaj, ko sem gledal to, pri Petersonu je pa so pa to res enote. Kratke, tudi to je zelo pomembno. Ne? Jaz ne znam, jaz zelo redko kaj znam na kratko povedati. Ne, mislim, da ima urna predavanja, uro pa pol, dve uri. Veš, mogoče sem jaz gledal tist, ko potem ljudje režejo, pa... Ja, klipov je pol milijon. Tega, ja. Seveda, seveda. Mogoče sem kaj klip videl. Se to je tudi lepota, ne, kad delaš... Zdaj me recimo ogromno ljudi kontaktira glede snemanja podcasta in je lepota tega, ne, da ustvaraš v bistvu eno kor vsebino, to je zdaj tole, ta pogovor, potem pa ti to kor vsebino režeš, nekaj daš v audio, nekaj daš v iseke za TikTok, ki je poševna slika, nekaj daš za Instagram, nekaj kratke na Facebook, ne, lahko se medium post na blogu napiše iz ene stvari. Ja, ampak nimaš te skrbi, da ko izrežeš ven nekaj, da je potem izven konteksta. Se je. Ja. Ampak recimo mi trije, ki smo prijatelji, snemamo en format, ki se mu reče dialog, tisto je vse izven konteksta, ne? Ampak na TikToku, zakaj to deluje? Ker se ljudje emocionalno vžgejo. In oni v bistvu vidijo mogoče 20 sekundni, 30 sekundni del, mi smo se o tem pogovarjali recimo pol ure ali pa 45 minut, ne? In potem se zapičijo v nekaj. Ne? Ampak to je dobro z tega vidika, ker je engagement, ne? Je zanimiv. Ne, absolutno razumem, čeprav imam, jaz si ne bi želel, da bi se te stvari, ki jih jaz želim povedati, ne? Torej zavez, raziskovanje zaveze, da bi se tako nekaj ven vzel, ker imaš zelo velik, zelo velik, tudi pri študentih to zadnje čase vidim, zato ker imamo toliko veliko dostopa do vsebin, zelo veliko je tega, če mora bi v psihologiji rekli Dunning-Krugerjev efekt, ne, če poznaš. Torej, lahko sem povedal. Ja, torej ta ideja, da to je nek ful zanimiv koncept, ki sta ga dva psihologa zaštekala, da če hočeš ti kaj kritizirati, ali pa ocenevati, no, ona dva se rekla ocenevati, da bi bil na nivoju, da lahko dovolj kompetentno nekaj ocenjuješ, moraš biti že zelo blizu nivoja znanja, da lahko tist nartiš. Ne? In zdaj pa, če človek sliši, če slišiš recimo dve urno predavanje, potem imaš že en občutek, da to je kar komplicirana tema, da to ni kar tako, da zdaj si pa slišal eno stvar in zdaj pa že, si pa ti že strogo, a ne, jaz pa se ne strinjam s tem, jaz pa mislim, da je drugače. Ne? Ja, ja. In tega je zelo veliko zdaj, ne, da ljudje v vseh možnih temah, ne, vse je v redu, da imajo svoja mnenja, ampak se ne zavedajo, da ta mnenja so tako globoko nepodučena. Ne, da so ta mnenja sam skozi neki par teh kratkih klipov nastala ali pa to, da recimo ne zavedamo se tega, kako nam recimo YouTube, pa Instagram pa vse, kako nam izbira vsebino za tist, kar mi hočemo, za tist, kar mi verjamemo, dobimo še več tist, kar verjamemo. Ne? Te babli so, da je močni in zato imaš vse te zdaj, ideje o, ne vem, od vakcin naprej, ker ljudje imajo zelo, ko ga poslušajo, je zelo koherentno vse skupi, ampak sam vidiš, da je znotraj enega, da on ni prebral nič od tam, pa ni nič od tam prebral in tako naprej. Ne? Tako da tega, to me malo skrbi. Zdaj, če so to kake te življenjske teme, pogovor, ne, je to seveda cool. Ponovat so, ampak komentiramo politiko, geopolitiko. Ja, to hitro pa pride to. A veš, ja, izven konteksta, ampak ja, jaz osebno nimam težav, da se me izven konteksta... Ne. Ne, nimam. Kdaj vidim, kakšen video gre res viralno, pa je čist na robe razumljeno, kaj sem jaz mislil. Ja. Ker, ampak je v redu. Ja, ma, veš kaj, na začetku me je, ampak pa sem se odločil, da ne gledam več komentarjev. Ne? Tako da, vidim, da je neki glizanice na TikToku, nekaj je šlo spet viralno, ne vem, 20 tisoč ogledov je bilo v parih urah, ne? Ja. In sem videl, da je 80... Jaz sem govoril o temu, iz kje izvira trpljenje. Ne? Aha, izvira iz zunaj nas ali znotraj nas. Ne? Oh, good point. In potem sem uporabil to zgodbo, ki je ta Sadguru, ki je glih zdaj bil v Ljubljani, na Joe Roganu povedal, da v bistvu jaz te lahko žalim v nekem jeziku, pa ti boš trpel. Če pa jaz pa spremenim ta jezik, pa ga ti ne razumeš,
ti ne boš trpel. Ne? Ja. Tudi s tem je on, po mojem mnenju, zelo enostavno dokazal, ja. Da se skriva znotraj, kakle le mi sfiltriramo sporočilo, kak ga zaznamo. Ne? In to je bilo na TikToku, tako 30 ja, sekund. Ja. Ja, ne, kaj pa slep človek, ki ne vidi, kakšne barve luči je semafora, ne, mislim, tako take, v bistvu so iskali v bistvu primere, kjer to ne bi držalo. Ja, ja, sej. Ampak ja, meni se je ta zdela tako zelo jasna, zelo konherentna, argument zelo dober, ne, ampak ja, nismo vsi na istem. Ja, mislim, to, veš, zakaj se smejem, ker... Pred ne vem, koliko, rečni razmišljam, koliko leti, zelo v desetletjih, lahko to merimo. Ko sem jaz spoznal Manco Košir, me je, spoznala se tako, da me je povabila, ona takrat je imela nek talk show. A res? Okay. Moški, ženske je bilo. Na televiziji? Na televiziji in me je povabila, in potem so bile teme in je povabila 4 ljudi na vsako temo, ki smo se pogovarjali. Ne? Torej, to je bil predhodnik podcastov. Okay. In tema je bilo trpljenje. In jaz sem natančno to izrazil, takšno stališče in potem sem tudi tedne še poslušal feedback, kaj pa ta mulc ve o trpljenju, kaj bo pa, kdo pa je on, da bo on rekel, da je to pač interpretacija. Ne, ti si pa šel kot neuroznanstvenik. Ah, takrat sem bil še otr. V kašni vlogi. Ne, kognitivni znanstvenik, ampak ne vem, če sem to že imel doktorat takrat, to je bilo res davčno zdaj. Okay. Tako da jaz sem bil takrat živi primer Dunning-Kruger efekta, ne, ki se nisem zavedal, koliko še nič ne vem. Ne, in tako da so imeli ljudje, ki so komentirali, kaj pa ta mulc ve o življenju, so imeli popolnoma prav. Ja, nula. Zdaj sem jaz tukaj. Tako da... ja, mogoče se je res. Ja, mogoče se to... Torej, jaz mislim, da je to absolutno res, da, by the way, ne, kar sem takrat rekel in kar ti trdiš, da... Da je pač trpljenje interpretacija. Ne? Je vedno neka interpretacija, ki je povezana z mojim občutkom sebstva in zelo težko. In s tem se jaz še zdaj ukvarjam, ne glede s trpljenjem, ampak s tem, kako ravno zdaj predavam študentom o tem, a so čustva, ker psihologija gleda na čustva ne, kot na odziv na neki. In pa zdaj probam študente malo Kako pa ti gledaš, ali pa tvoja Upozoriti na to, da preprosto gledamo eksperimentalno, koliko čustev, ki sem jih doživel, je pa res odzivlo na neki, koliko jih je pa kar nastalo. Ne? To je ta ideja, zato ker je to lahko raziskovati, da je nek, da si ti mašina zuni se nekaj zgodi in ti si nič ne moš pomagati. Če mi ti žalil, ko rečeš, jaz si ne moram nič pomagati, jaz bom zdaj užaljen ali pa jezen ali pa prizadet ali karkoli. Ne? Tako, nekako to je lahko raziskovati tako. In tudi lahko je gledati na to. Ne? In potem pa pogledamo primere, pa vidimo, da prvič, ne, prva stvar, ki jo vidiš, da če jaz si rečem za eno želivko, ali pa če nekomu drugemu rečem isto želivko, ki jo razume, pustimo zdaj to, da je v drugem jeziku rečem, potem čisto drugače reagirala. Yeah. Nekdo se bo smejal, nekdo bo... me ne bo nikoli več pozdravil, ne, nekdo bo pa, kaj pa vem, kaj še. Ne? Torej, že čist, če razumemo, ne, se vidimo, da reagiramo čist drugače, torej je zelo težko govoriti o tem, da je zunaj nek stimulus, ki povzroči, torej je kauzalno, vzročno povezan s tem, kar jaz čutim. Ne? Aha. A pa ne moramo reči, da je vzrok bil ta zunani stimulus? Ne, očitno ne, čeprav večina psihologije pa kognitivne znanosti še vedno pretvarja, da je res tako. Ne? Ampak če ga ne bi bilo, jaz ne bi trpel. Ker tukaj se ljudje zataknejo, ne? Ker rečejo, če on ne bi mene žalil, jaz ne bi trpel. Ampak to je res. Ampak ti ljudje, ki to rečejo, ne, morajo zelo, te stopajo na zelo nevaren teren. Ne? Zato, ker to je, to, še nedolg nazaj smo rekli, ja, če ta punca ne bi imela mini krila, potem ne bi bila posiljena. Torej je zdaj ona kriva za to, ali kaj? Ne? Ja, tukaj je krivda, ja. Tukaj je problem krivda. To je zelo nevarno. Jaz mislim, da to, a veš, to, ali pa zdaj rečemo, ja, ne, prosim, ne dražiti Putina, ne, ker mi to, da ne bo on... kot da je zdaj na koncu smo mi krivi za to, da nekdo pobija ali pa posilja. Tako da on je imel sam dražljaj, mini krilo in si ni mogel pomagati, kaj pa, ne? Tako, v to smer to gre. Ne? Ja. Če ti verjameš, da so okoliščine tisto, kar te definira, da si ti sam stroj, ki deluješ na žaljivko ali pa na mini krilo ali pa na NATO, ne? Ja.
Potem moraš sprejeti to, da pač ljudje, ki to naredijo, so bili sam stroji in so pač niso mogli si pomagati, da so to naredili. Ja. To morajo ti ljudje vedeti, ki kjer, ja, reče. Ja, ja. Jaz mislim, da je tukaj mogoče se skriva odgovor v temu, da na nezavedni ravni ne želimo sprejeti odgovornost za take stvari. Ker to pomeni, ne, kar sem jaz povedal, da se vse trpljenje skriva v tebi, to pomeni, da popolnoma sprejmeš odgovornost za svoje počutje in stanje. Ja. Ne? In ljudje tega ne želijo, ne? Ja. Ker je mnogo lažje pokazati s prstom na vzven. Ja, full lover. Ja. Jaz se strinjam. Jaz mislim, da je to res. Točno se s tem se jaz ukvarjam, v bistvu pri razkvarjanju doživljanja. Jaz tudi. Mi pravo tako eksperimentalno gledamo, kako to mi tem rečemo horizont, ne? Kako tvoje ozadje doživljajsko v bistvu te priprav na to, kako se boš odzval na neki. Ne? Tako da jaz se strinjam s tem. Ne? Jaz mislim, da bi bilo zelo dobro, da bi več odgovornosti. Jaz to potegnem še dlje. Ne? Jaz mislim, da znanstvenik je odgovoren za to, kar odkrije v veliki meri. Ne? Mm-hmm. Znanstveniki smo pa tisti, ki pa povemo, kako je res svet. Ne? Mm-hmm. Če gledaš zgodovino znanosti, damo nek model, ne? Ampak ta model je pa zelo hiter, če znanost dobro deluje, obrnjen. Ne? In tako. Tako da znanstvenik se odloči, kam bo gledal, kako bo gledal, kako bo spraševal, recimo v kognitivni znanosti. Fizika je malo drugačna. Dobro, ja, fizika, ja. Tam če se pretvarjaš, da gledaš, kako so res stvari, ne, in da ti nimaš nobenega vpliva, razen mogoče v kvantni mehaniki, no, je to popolnoma odpustljivo. Ampak pri kognitivni znanosti, kjer pa, če te bom vprašal na en način, boš ti nekaj povedal na drug, ampak To je moja odgovornost, ampak tvoja odgovornost je pa, kako boš se odzval na to. Ne? Ja. Jaz mislim, da ti lahko izbereš, kako se boš odzval. Ne? Da nisi avtomat. Jaz delam na tem principu. Ne? Ja, jaz pa ne. Ne? Se ne vem, a so se o tem pogovarjala. Ne vem. Jaz sem paradoksalno razdvojen, ker vedno rečem, ti popolnoma moraš sprejeti odgovornost za svoje počutje in svoje stanje in kaj se ti dogaja. Ampak obenem pa nisi za popolnoma nič kriv. Ja, pa se to ni paradoks. Paradoks je v smislu, da ne verjamem, da to obstaja, kaj si ti rekel, jaz lahko izberem, kako bom. Ja, jaz pa mislim, da to gre skupaj. Mm-hmm. To je, pač zdaj se spomnim, Samu Harrisu se prej še kaj povedal, on se s tem, z Denetom pogovarja in tako, ne. Mm-hmm. Si poslušal ta pogovor med njima? Ne. Mislim, da sta bila dva pogovora. Ne, okay, ne. Zato, ker jaz tega ne morem poslušati, ker tukaj sem že toliko prebral, veš, pa toliko tega, da me pa sam jezi ali pa dolgočasi. A pa poznaš pozicijo obeh? Ja, približno, ja. Okay, ja, mislim, zelo natančno. Okay. Približno, zelo natančno. Ne. Ja, ne, ja, poznam. No, lahko pa... Sam Harris, svobodna volja, ne obstaja, on pravi, Denet pa pravi, ja, na nek način lahko gledamo, kot da je svobodna volja, ne, tako nekako. Aha, ok. Lahko se eno stvar rečemo unem prej, kar se pogovarjala. Pa se lahko vrame, tako to je zelo zanimivo. Ampak zdaj, po desetletjih tistega, ko so me obstreljevali, ko sem rekel, da si pač sam odgovoren za to, ne, jaz razumem te ljudi, ki kljub temu, da mislim, da logično ta linija, ki so jo zdaj povedala, absolutno drži. Ne? Torej, ti imaš nek vpliv na to, kaj, kako boš se odzval na stvari, ali se boš toh odzval. Ok. Veš, kaj bi te rad vprašal? Ja. Znanstveno, kaj mi vemo o tem? Ne? Ker jaz bom tako rekel. Sigurno, da zunanji stimulansi vplivajo name, ampak imam tukaj še eno šanso, še en filter, mm-hmm. kjer lahko ustavim ta odziv, pa odgovorim. Namesto, da se odzovem, sem odgovoril. A ne? Se pravi, sem se odločil, kakšen bo odziv. To je odgovor. Ne? Tako da, jaz ne bi rekel, da zunanjost nima popolnoma nobenega vpliva, nek vpliv ima, ampak tukaj imam pa jaz še eno šanso. Zdaj pa še en nivo, bi rekel, včasih pa nimam šanse. Ja. Tudi v tem drugem notranjem nivo. Kdaj nima šanse? Ko se nekaj zgodi, ko mene enostavno moj sistem notranji preplavi. A bi se strinjal, če bi te jaz izval, pa bi rekel, da šanse nimaš takrat, ko nisi čuječen, ko nisi res v stiku z celoto svojega bitja. Da. Zdaj pa, lahko ti rečeš, lahko izbereš, da si čuječen, jaz bom pa rekel ne.
da si čuječ. Okay. Zato, ker kdo je izumil metode za čuječnost, ne vem, 10,000 let nazaj so neki jogi v Himalaji odkrili, da če opazuješ sebe pa svoje dražljaje ali pa dihanje, karkoli, da v bistvu dobivaš več kontrole nad svojim življenjem. Recimo, tako zelo sem površno povedal. Ni samo to, to je en mali del, ampak in zdaj to je šlo iz roda v rod, pisale so se knjige, jaz sem se rodil kot Klemen in nekak mi je ta metoda prišla na nasproti in jaz sem jo začel uporabljati, ker mi je bila všeč, nisem se odločil, da mi bo všeč, pač bila mi všeč in sem bolj čuječ kot nekdo drug, recimo, ne. In zdaj bi ti rekel, jaz imam zdaj kontrolo, kdaj sem čuječ. Ne, tudi to se je sam meni zgodil, ne. In to je Sam Harrisov, se mi zdi, da argument, da... Ja, ampak Sam Harris vsem uči meditacijo, ne. Vsem uči meditacijo. Torej, on vsem predvideva, da nekdo se bo odločil, da bo se učlano njegov app in da bo delal tiste meditacije. Torej, vidiš, to je, na videz je to ful paradoks. Ne? Jaz pa bi rekel, da absolutno ni, zato ker tudi, če ni svobodne volje, to ne pomeni, da nič ne delaš. To ne pomeni, da ne delaš akcij v življenju. To ne pomeni, da niso pomembne. Ampak ni vprašanje, kaj delaš. Vprašanje, a se ti odločaš, da boš to, a imaš ti agenco, se temu reče v znanosti. Ne? Vprašanje, a imaš ti agenco tega. Ti lahko delaš stvari, ampak pa rečeš, ne, stvari se sam delajo. Ne? Tako. Ampak a sem jaz delavec? Sem jaz agent? Ali sem jaz samo pasivni opazovalec dogajanja? Ne? In to ti praviš, da si agent? Ne, kar jaz pravi. Ne, zato sem prej tis rekel, da jaz razumem ljudi, ki so, ki ni všeč ta pozicija, ne? Za razliko od 20 koliko let nazaj, ko jih nisem razumel. Jaz mislim, da gre tukaj za eno stvar, kako mi živimo v vsakdanjem življenju. Ne? In v vsakdanjem življenju si jaz ne morem predstavljati, da ne bi vsi mi verjeli, da imamo agenco. To je, jaz mislim, da je to skor nujno, čeprav pač poznam ljudi, ki pravijo, ne, jaz samo opazujem stvari, kako se dogajajo, jaz se ne čutim, ampak to zelo redke take poznam, pa dvomim malo to, da je to vedno tako. Čeprav, seveda, vedno se pustimo preseneti, mogoče je to res. Ampak načeloma, v vsakodnevnem življenju je zelo težko živeti, ne da bi si predstavljal, da imaš agenco, in če si predstavljaš, da imaš agenco, če verjameš, da imaš, če deluješ, kot da bi imel agenco, potem torej tudi deluješ, kot da imaš svobodno voljo. Deluješ, ja. Tako. Ampak vprašanje pa, a jo zares imaš? Ampak kaj to pomeni, da jo zares imaš? Da se usedeva v časovni stroj, greva na začetek tega pogovora. Ja. In je vse enako. Sam jaz se odločim drugače. Ja. Ti bi tako, se tega nimaš. Ne? Tega brez dvoma nimaš. To je čisto, to je nelogično. Jaz se strinjam popolnoma Sam Harrisom. Popolnoma nelogična pozicija. To je cel argument. Svobodna volja kot nek, naj temu rečem, metafizični stvar je spoh nelogična. Ne? Ideja, ne? Ja. Ampak to, da pa imaš občutek svobodne volje, je pa prisotno. Ne? Ja, seveda. Ja. Se večina ljudi ga ima. Zato jim je težko to pozicijo sploh prežvečiti v glavi. Tako. In tega je še velik. Ne? Mi imamo velik stvari, ki so zelo potrebne za tak način bivanja, kot ga poznamo. Lada obstaja kak boljši način bivanja, brez tega. Ampak za ta način, jaz imam občutek, da sem se jaz odločil, da bom sem prišel. Ne? Da me nisi ti prisilil, niti da me niso nevroni prisilili. Jaz imam tak občutek. Ne? Občutek imaš, ja. Ampak ta občutek, zdaj, če narediš nek miselni eksperiment, je trapast. Ne? Ne temelji na dejstvih. Ja. Ampak za moje nadaljevanje mojega življenja je pa kar pomemben. Ne? In tukaj zdaj pride tisto, kar sem prej rekel, za recimo razžaliti nekoga. Ne? Mi se vsejen moramo do neke mere delati, kot da so ljudje avtomati, do neke mere. Ne? In jaz se mi zdi, da če bom jaz neko psov, kot ti zdaj izrekel, da bi znalo to tebe prizadeti, jaz te nočem prizadeti in je ne bom izrekel. Ne? Okay. Torej, a veš, do neke, torej kar sem hotel reči, zakaj razumem te ljudi. Ne? Kljub temu, da na nekem globokem nivoju je vse to, pač je to nek tok, kjer svobodna volja nima kaj za početi. Ampak po drugi strani pa smo mi vseen v tem mesu vsakdanjega življenja,
pa so vse to neke potrebne opore. Torej, ideja svobodne volje, ideja tega, da me lahko nekaj odzune prizadene, da sem jaz sam, ne vem. To so vse neke ideje, ki nam pomagajo v vsakodnevnem funkcioniranju, ampak če jih greš res analizirati, vidiš, da so na ničemer niso utemeljene. Ne? Ampak zato jih ne gre jih pa kar zavreči. Zato, ker nam pomagajo preživeti. Ne? Ja, pa sej tudi človek, ki ne verjame v svobodno voljo, recimo jaz, tekom dneva zaspim v tem znanju, exactly. Nimam tako, ga na voljo ja. In se obnašam ja. Popolnoma kot ja. Vsi ja. Ostali ljudje, ki verjamejo, da imajo svobodno ja. Voljo. Ja. Jaz smo, a grem zdaj v fitness ja. Ali ne grem? Mm. Ja, bož bi bilo. In pol mal ja. To silo začutim noter ja. Odločitve ja. In ja. Grem. Ne? Ja. Če bi jaz to začel za nazaj analizirati, ne? Mm-hmm. Kje sem jaz to moč najdu, da sem šel, ja. Pa da sem glih ja. Imel pravo raven te moči pa ja. Motivacije. Ja. To je pa vse skupak vesolja. Ja. To je vse juha. Ja. Ja. To je vse juha, ampak. Ne? In zato jaz mislim, da vse te debate obstaja, to je super filozofska tema. Mm-hmm. Ne? In mislim, da tukaj ni kaj dosti zapovedati. Več, ne? Mm-hmm. Ampak to je recimo trije nivoji. Ne? Eno je ta logično konsistentni nivo, svobodna volja nima pravega smisla, ne? Torej smo na nek način avtomati. Ne? Uh-huh. Čeprav, by the way, no, zato sem prej rekel, da tis ni paradoksalno, nismo pa avtomati, ki nas zunani svet determinira. Uh-huh. To pa ni nujno. Ne? Uh-huh. Torej, to ni paradoks, jaz nimam svobodne volje, torej zdaj smo na tem filozofskem nivoju. Jaz nimam svobodne volje, torej jaz delujem v skladu z nekimi naravnimi zakoni, pa jaz nisem determiniran z recimo tvojo željivko. Okay. To ni paradoksalno, ampak moš pa zelo globoko razumeti neko sistemsko biologijo, zato razumeš. Ne? V sistemski biologiji obstaja neka smer, ki je zdaj rečemo, včasih en aktivizem, včasih smo temu rekli autopoiesis, jaz sem celo neko knjigo smo prevedli o tem v slovenščino pred leti in izdali drevo življenja, kjer zelo jasno pokažejo, da življenje je nekaj, čemu Maturana Bavarena pravi ta autopoietski sistem. Okay, torej sistem, to, ja, to je zelo triki, ne, zelo uh-huh. dobra, to se mi je ena najbolj genialnih odkriti takih filozofsko-bioloških v zgodovini. To je sistem, ki je del narave, normalno, ampak ima eno zelo specialno lastnost, da njegova funkcija, njegova naloga je, da ohranja svojo organizacijo. Okay. Torej, a viš, neka naloga organizacije je, da ohranja sama sebe. Torej, okay. Autopoiesis, samo grajenje. Ne? Okay. In to je življenje. To so živa bitja. To so živa bitja. Ne? Okay. Maturani pa vareli in jaz mislim, da to je absolutno najbolj kristalno čista in jasna definicija. Problem te definicije je, da je krožna. Ne? Ja. In znanost ne mara, logika ne mara krožnih stvari. Ne? Mi radi imamo linearno A v B, B v C in tako naprej. Ne pa zdaj C v A. Ja, pa izolirane stvari. Pa izolirane, to imamo. A ne, v laboratoriju imaš ja, izolirano samo stvar. Samo x, y variable vplivate, ostalo pa lahko pozabimo. Ostalo pozabimo, ja. Ker drugače ne moraš... Ja, lahko, sam nočmo, ker smo leni, ne znam ja, sem, to je pol skoraj nemogoče, ker ti že s tem, ko gledaš, to, delaš eksperiment, ti vplivaš na njega, ne? Exactly. Ker ti si del exactly. vsega, ne? Točno s tem se jaz ukvarjam, s tem se mi ukvarjamo. Kaj narediti stvarmi, ker ti z opazovanjem nekaj narediš? Ja, misliš vse stvari. Ja, dobro, ampak še enkrat, če jaz recimo strukturo, ne vem, gravitacijo na tem nivoju v tej sobi preučujem, ne rabim se s tem ukvarjati. Jaz, če bom to spustil, ali če boš ti to spustil, pa na kakršen koli način bo spustila tako zarz, okay. bo padel dol v natančno določenem času in tako naprej. Mm-hmm. Ampak so pa področja raziskovanja, kjer pa se znanost ful proba dela, da so ista, kot ta klasična fizika, ampak niso ista. Ne? Tam je pa jasno... Kognitivna. Recimo, del kognitivne. Ne? Če ti gledaš samo neko funkcijo neuronov, mogoče to ni treba gledati, pa neke čist biološke, kaj se zgodi z enim ionom, če se, ne vem, vstopi v sinaptično povezavo. Tam verjetno lahko se delaš, kot da si fizik. Ne? Ampak, če pa jaz tebe vprašam nekaj, ne? Torej, večina tega, kar delamo, ali pa dam ti neko nalogo, ne? Jaz zdaj recimo gledam, kaj ljudje doživljajo, ko jih dajo v skener, ne? Torej tam, kjer možgane povezajo. CT skener. Ja, magnetno rezonanco, okay. MR. Ne?
vse ni važno, kjerkoli skener, ali pa ko jim daš elektrode gor, ali pa karkoli. Ne? In to so tako različne stvari, samo to. Ne? In potem pa ti rečeš, zdaj pa naredite to nalogo in bolj misliš, da si zdaj tista naloga, da je bila stimulus, tis, kar si dobil, misliš, da je bila reakcija in ta stimulus. V resnici je pa tis skener milijonkrat večji stimulus, ki na vsakega na ene deluje, oh, kako fajn, gospod doktor me bo za eno uro gledal. Eni so čist prestrašeni, eni vejo, da je on gospod profesor in da ga mogoče ocenjuje in, in vse mogo, eni zaspijo. Neobičajna situacija. Ja, in to je seveda 100,000-krat večja, večja prisotnost v zavesti tega človeka, kot pa tista neka naloga, ki mora tam ene številkice preobračati, ampak mi imamo radi dve variabli, mi to pozabimo, kot da ni nič, kot da on je v vsakodnevnem življenju, kljub temu, da je v eni milijon dolarjev vredni mašini noter, ki skozi dela in je noter v eni mali celici in ima neka očala gor in tako. Tako da, no in mi pa, jaz pa zdaj probam gledati, kako recimo ta eksperiment vpliva, ne? Torej kako merjenje, kako način pristopa k raziskovanju vpliva na to, kar boš dobil ven. Aha, ok, razumem. Ja. A poznaš to aferico, mini aferico v znanstveni skupnosti, ki je bila, mislim, da 2 leta nazaj, 3 leta nazaj, kjer je Brett Weinstein, on je evolucijski biolog, ki je opazil, da te laboratorijske miši, ki jih mi uporabljamo 30-40 let. Ja. Zdaj ne vem, je to res, ne? Ne vemo, če je res, ne. Ampak, ja, torej ampak ideja... meni pomislil o tem, da laboratorijske miši, ki jih uporabljamo za eksperimente, so zaradi okolja, v katerem so rojene in živijo, totalno drugačne od navadnih miši, ne? Jaz si ful želim, da je to res, če prava, veš, to je... Vsa zdravila, vse. To je wishful thinking, ne? Zato, ker je to točno na moj mlin voda, ne? Točno, da je super primer. Torej, da so... Mi smo vzgojili take miši, ali podgane, ali kaj, ki so ravno prave za naše eksperimente, ne? Ja, ja. In zdaj mi mislimo, da zdaj one odražajo resničnost sveta, v resnici pa odražajo resničnost naših intenc kot eksperimente. Točno to mi počnemo v kognitivni znanosti. Ne? Ja, to je super primer. Ampak tukaj ne vem, vsa zdravila, vse, kar smo mi v prvi fazi označili kot varno, ne? Vse sloni na temu. Ne? Če je to res, jaz nimam pojma o miših in bioloških eksperimentih, tako da ne bi želel reči, da je to res, ampak če je res, vse jaz ne bi čudil. Ne? In lahko pa povem, da v kognitivni znanosti je milijon takih primerov. Ne? Milijon takih primerov, ker mi, mogoče nimajo takih groznih posledic, ne? Ampak ker mi poskušamo nekaj odkriti in mislimo, da smo odkrili, s tem, da smo pač naredili nek preprost sistem, ne? Kjer sta bila sam ena odvisna in ena neodvisna spremenljivka in nekoga smo dali v tist skener, recimo, pa smo mu rekli, zdaj pa rešuj to nalogo in mi zdaj mislimo, da smo razumeli, kako, kaj možgani delajo, ko rešuje to nalogo, čeprav vsi dobro vemo, ne? Vsi, ki smo bili zraven v tistem, pa on, pa vsi, da v bistvu mi smo gledali, kaj možgani njegovi delajo, ko on, ta on ali pa ona, z svojo osebno zgodovino, kot individualna oseba, kaj se zgodi, ko jo daš v skener. Ne? Tista naloga je tako mali delček vsega, da... Kako pa to, kaj je rešitev za to? Ja, rešitev je, da rešitev pozna, mislim, način, kako bi se moralo usmeriti, pozna psihologija že od leta 62, ker je nek Orne, nek psiholog, definiral to, temu je rekel demand characteristics, ne? Okay. Ampak če mene vpraš, pač on je rekel, mi moramo poleg variabl eksperimenta, moramo tudi gledati variable tega, kako eksperiment kot nek socialni dogodek vpliva na partikularno tistega osebo, ki pride noter. Ne? Zdaj, seveda to je zelo zakompleksno, ampak zato, ker je kompleksno, se tega, če se le da, ne omenja. Ampak čist bolj na splošnem nivoju, ne? Kar je rešitev je, da nehamo gledati na raziskovanje na teh področjih. Ne mislim, zdaj še enkrat ponavljam, ne mislim v neki tehniki ali pa ne vem kje, kjer si ti preprosto lahko predstavljaš, da ti s svojim raziskovanjem, merjenjem, postopkom nič ne narediš tismu. Ti samo odkriješ, kako tista stvar je, ki te zanima. Ne? Če zdaj jaz le skozi okno pogledam, si lahko do visoke mere poenostavim življenje s tem, da rečem, aha, jaz vidim, kako stvari so zune in konc. Ne? Ampak to je približek. Resnica je, da mi ne vidimo stvari, kakor so.
Zdaj, ko rečem resnica, spet. Ne? Je, treba moram definirati, kaj s tem misliš. Ja, ampak mi zdaj zelo dobro vemo, da je to slab približek, no, tako bom rekel, Bog vedi, kaj je resnica. Ne? Ampak mi vemo, da mi ne vidimo stvari kot so, kaj šele v nekaterih primerih, kjer pa je zelo jasno, da tvoja akcija bo na nek način usmerila tist, kar ti raziskuješ. Ne? In ko raziskujemo ljudi, je to najbolj jasno. Raziskovati ljudi, to njihovo duševo, spet ljudi je spet široka stvar. Ne? Če raziskuješ, kako se kost zlomi, spet lahko ti rečeš, kako se zlomi, tako jo bomo popravili. Torej, en del medicine je čudovito, je zelo pomembno, da je čim bolj preprost in da se da to tist del, kjer se pravi. Ampak recimo, ko pa možgane, pa duševnost, ne? Raziskujemo, pa da rečemo, mi gledamo možgane, kot da so to tam neki, tam mi neki naredimo in neki se bi, to je pa noro, ne? To je pa po kakršnikoli metriki je to napačno, je to znanstveno neodgovorno, da tako gledamo. Ne? To je kompleksen sistem, kjer ti zelo težko se kaj od njega zveš, če ga ne spremeniš. Ne? Zelo težko na kakršnikoli način, še posebej, če se pa res uživa, če gledamo doživljanje človeško. Ne? In zato znanost dolg časa ni hotla doživljanje raziskovati. Zato, ker pri doživljanju je pa tako, če ti pogledaš doživljanje, to že drugo doživljanje. Ne? Ko jaz, če me ti zapraš, kaj ti zdaj... Razen na skrivaj, če ga pogledaš, ne? Kako da ta boš človek... na skrivaj? Kako boš doživljanje pogledal na skrivaj? A ja, pogledal doživljanje, ja. Se pravi, exactly. Vedenje lahko na skrivaj ja. Pogledaš. Ne? Ja, sem zamešal, ampak itak doživljanje lahko samo svoje. Opazuješ. Direkten dostop imaš sam do svojega. Direkten, ja. Pa še to vprašanje. Ja. Ne? Ja. In, zato, in to je pol nekaj subjektivnega, kar je res, to je subjektivno. In zato se temu izogibamo raziskovati. Ne? Kljub temu, da je to vse. Ne? Če se ti vprašaš, kaj večina medicine, ne vsa, pač imaš ene dele medicine, ki so fantastični in to so deli, kjer je največji napredek se zgodil, kjer ti lahko to pozabiš. Ne? Kjer je good enough za dosego cilja. Kjer je to bolj, kjer je zelo pomembno, da se ti ne ukvarjaš z pacijentom, a vi zdaj čutite na desni strani nekaj, ne? Aha, bakterijo imate v krvi, antibiotik, čao. Ne? Ampak to je v resnici, če pogledaš, to je tako mali del našega življenja. Ne? So te primeri, kjer je to, ampak tam, kjer je to super. Ne? Torej, jaz razumem, da si vsi želimo popreprostiti življenje tako, da bi bilo, ampak če pa pogledaš duševno zdravje, ne? Ali pa nevrološke bolezni, ne? Ki so čist fiziološke lahko. Ne? Tam pa, da se mi pretvarjamo, da bomo tako z neko panaceo, z nekim malim, preprostim, linearnim posegom nekaj zvedli ali pa nekaj pozdravili, je pa noro. Ne? In razvoj znanosti to zelo jasno kaže. Ne? Ampak kaže pa tudi to, kako se nočemo tega čist ozavest, zato ker je to kaj pa nam pol preostane. Ne? Exactly, ja. Tako da, ampak preostane nam to, no, in to sem hotel prej povedati, preostane nam to, da mi pač z tega zavestimo. Torej, in to sem prej hotel reči, da mi odgovornost kot raziskovalci prevzamemo za to, kar zvemo. Ne? Da se ne rečemo, ja, jaz sem to sprobil, jaz sem ga dal v MR človeka ali pa na elektrode sem ga priključil in to se je pokazal. Ne. Jaz sem nekaj naredil s tem človekom, ne? In potem se, ali pa jaz ko se ukvarjam z doživljanjem, ne? Jaz se nekaj vprašam, ne? Ali pa jaz pogledam svoje doživljanje, ampak to na kak način ga pogledam, nekaj naredi doživljanju, ali pa kako te jaz vprašam, po nekaj naredil tvojem doživljanju, jaz ne bom zvedel, kako doživljanje res je. Jaz bom doživljal, kako doživljanje je, takrat, ko te jaz vprašam, kako je doživljanje, ali pa takrat, ko jaz pogledam, kako je moje doživljanje. In vsi mi vemo, da lahko pogledamo na zelo različne načine. Jaz lahko pogledam, recimo, če te zdaj vprašam, kako doživljaš svoje desno koleno, recimo. Ne? Pa pogledaš na koleno in vidiš nekaj. Ne? Prvo vprašanje, a je bilo to doživljanje tam že prednjo sem te jaz vprašal, ali si ga ti naredil s tem pogledom. Ne? Ampak če ti pa jaz rečem, ali ga čuječno ga pogledaj, sprosti se, ali pa, a veš ti, da je, če te v koleno pika, da je to mogoče znak neke grozne bolezni. In boš ti čist, tvoj pogled se bo drugač usmeril in boš nekaj drugega doživel. Torej, s tem mojim vprašanjem in s tem, kako si ti obrnil, ti si vplival ful na si nekaj naredil. Ja, ne? Ja. Nisi zvedel, kako je res, ampak si zvedel, kako je, ko vprašaš. Ne? Ja. In s tem je moja najna odgovornost je pri tem, kaj bova dobila. To ne pomeni, da to ni nič vredno. Ne? Sam ne smeva tega v stran dati, tega dela, da je ta akt opazovanja nekaj naredil.
Sem tukaj se, jaz čist razumem, zakaj imamo odpor do tega. Saj, recimo, saj znanstvena, kako bi rekel, revolucija, to ni... To ne traja velik časa, ne? V neki premici vse človeške zgodovine je to malo zrno ne? In v nekaterih aspektih nam to deluje, ne? Pa izboljšuje življenje, v mnogih aspektih. Ne? Ja, ja, ja. Sam, ja, zdaj gremo je, v 21. stoletju smo, gremo v 22. stoletje, enkrat si bo mogel priznati limite takega načina operiranja, ja, popazovanja ja, sveta. Ja, ja, jaz, in točno to je. Ja, veš, to je če jaz to, sam to povem, potem zgleda, kot da sem zdaj proti neki, proti zna, proti tej, temu rečemo naravoslovni znanosti. Materialistična... Ne, vse je to. Jaz ne bi rekel materialistično. Ok, lahko to pol malo predebateriamo. Ja, materializem predpostavlja neko idejo, kaj je res, pa kaj ni. Ampak čist, kaj, tukaj je vprašanje, kaj deluje. Ne? Mm-hmm. In temu jaz rečem po Nasimu Talebu scientizem. Ne? Mm-hmm. Da ti probaš siliti v neki, za eno metodo, ki je nekje druge super delovala in še vedno super deluje, ampak jo ti probaš prenest nekam drugam, kjer pa ne deluje, ampak zato, ker ta metoda zgleda znanstveno, ne, jo boš ti zdaj, jo boš silu v to. Ne. Problem je tudi, ker te, to, kar večinoma od zune zgleda znanstveno, nepodučenim in tudi podučenim ljudem, je navadno neke številke daje, ne. Nekaj kvantitativnega in to imamo toliko radi. Ne? To je toliko fajn, da nam neko številko dajo. Ne? Zato bo ti, kakve velike firme ti bodo rajš plačale, da boš dal ljudem na glavo elektrode in pa boš meril, kako se odzivajo na tvojo najnovejšo reklamo. Zato, ker tam si ti nekaj zmeril. Čeprav jaz vem, ne, da je, mi vsi vemo, vsi tudi tisti, ki to meri natančno dobro ve, da je natančno z tega, koliko se ljudje odzivajo na reklamo, če meriš po elektrodah, če z EEG-em, ali pa če meriš tako, da jih vprašaš na prav način, je recimo 100-krat natančneš to. Mm-hmm. Ampak en šef bo pa on tam pa je dobil ene slike, pa tisti je stal 20.000 evrov, to pa je 200 evrov stal, ne, ta preiskav, ta način raziskovanja, torej tist mora gotov biti veliko bolj res. Ja, končni odgovor je, ne, številka je v bistvu ograjena stvar. Končni odgovor je, če ti to naredi en fake. Ne, zato, ker, ne ti... pravim, da ni končni, ampak občutek imaš, da je končni. Občutek sam, ampak če bi ti to en dober znanstvenik naredil, bi rekel, glejte, mi smo dobili zdaj tole, ampak verjetnost, da to drži, je 20% in je 100-krat manjša kot verjetnost, če bi ti tega človeka sam preprosto vprašal. Ja, ja. To bi ti dober znal, ampak zdaj pa, če pa lahko ti zasluži, naredi, to ne boš ti rekel temu svojemu. Se mi dva, zdaj, ko se pogovarjava, v bistvu opažam, da se s podobnimi stvarmi ukvarjava, ker mi, jaz recimo delam uporabniško izkušnjo, ne? Ja. To pomeni, da se dizajnirajo izkušnje na ekranih in mi se zdaj poslužujemo kvalitativnega raziskovanja. Ne? Se pravi, to je 7-8 ljudi, ki grejo čez flow in mi jih snemamo in pol mi zaključke, ki se ponavljajo med njimi, v bistvu pač nekako probamo reprezentirati v številke. Ne? Ampak cela ta sruja marketinška ali pa cela ta moja industrija zelo globoko gre v merjenje velikih baz, big data, analiza funnelov, konverzij in potem se iz tam dela ene zaključke. Ne, ne veš pa, v bistvu, ti v bistvu lahko z kvantitativno analizo vidiš, v nekem flowu, kje je težava, ne boš pa vedel, zakaj je. Ne? Pa ne sam to. To ti da pa tisto, kar ti človek pove. Ja. Tega nisem razumel, zato sem šel dol. Ne? In tega se tudi v tej industriji ne zavedajo. Ne? Sploh ne. Ne, to ni čisto res. Ne? Jaz mislim, jaz sem se ukvarjal z uporabniško izkušnjo pred 10 leti, ko smo začeli izkušnjo sploh raziskovati. Ne? In to je bilo edino znanstveno področje, kjer se je to bilo odprto in so bili ljudje zelo odprti za to. Ne? Tako da smo delali nekaj raziskav tudi z uporabniške izkušnje. In ena stvar je to, ne, da ti nikoli ne boš zvedel, zakaj. Ne. Ampak kar je večji problem tega big data, ki spet ima svoje zelo pomembne prednosti, ne, to zdaj še enkrat ponavljam, to ni nagovor proti big data. Ampak kar big data navadno ne, rabi, je nekoga, ki mu pove, kaj je pomembno, kaj ni. Ne. Ali pa kaj mora, kjere so variable. Ne? In potem ti pove, kde tega je več, tega je manj. Ne?
big data tudi, pač ti algoritmi lahko tudi sami rečejo, tam je neki, ampak pa ti ne veš, kaj je to. Mm-hmm. Aha, te dve stvari imata neko korelacijo, ti bodo povedali, big data. Če hočeš zvedeti, kaj je smisel te korelacije, boš moral nekoga nekaj vprašati. Mm-hmm. Ampak kar je pa še večji problem big data, je pa teh velikih, nekaj se posvenično reče, velike baze podatkov. Velike baze podatkov, je pa to, da se one vse učijo na preteklosti. Ne? Torej, bolj ko ti verjameš tem rezultatom, bolj si zaprt za to, da pa mogoče se v preteklosti še nikaj zgodil, kar bi pa ravno bilo bistveno za tebe. Ne? Mm. Če bi recimo Steve Jobs verjel, kar globoko ni, ne? Vsi vemo to, big data, potem ne bi nikoli iPad pa iPhone pa to, recimo zelo eksaktno jasno bi bilo, da iPhone-a ne sme narediti, yeah. Ne, pa iPada pa sploh ne. Ker big data takrat je kazal, ne, ker Nokia je v istem času razmišljal o tem, o podobni stvari, ampak oni so dali to pol analizo narediti, ne, mm-hmm. In so ugotovili, da ne, da to ni, da to so že, te dlančnike so že prej probali, pa čisto si so propadli, torej mm-hmm. To je off, ne. Mm-hmm. On pa on je preprosto verjel, da on lahko nekaj naredi, kar še ni. Ne? Torej, big data se uči na preteklih podatkih, torej se ni imel na čem naučiti big data to, da še tega ni. Ne? Tako da. Ja, se to je zelo zanimivo, ker v bistvu cela področje umetne inteligence bazira na tem, kar govoriva, na številkah pa na big data, ne? Da se v bistvu sisteme inteligentne v narekovajih se uči z preteklimi podatki, a ne? Ja, ti vse, skozi v preteklosti. In tukaj je kreativnost, a ne, ker je vedno problem v tem, ker del človeške izkušnje je tudi, da si kreativen, da v bistvu vidiš nek problem, pa ga na kreativen način rešiš, na novo. Ne, povežeš ene stvari v glavi, ki prej niso bile povezane. Ne. In to mašina bo zelo težko emulirala, ne? Ja, ne, mašina tega ne more, lahko kreativnost seveda, zdaj imaš veliko teh umetno inteligenčih, ki trdijo, da kreativnost. Mm-hmm. Ampak, ne, česa... Recimo piše, sorry, en primer, da damo, imamo umetno inteligenco, ki napiše lahko roman. Ne? In on v bistvu kaj vzame? Vzame vso bazo vseh romanov, začetne variable za začetek, prvi stavek recimo, ne? In potem gre potem, ne? Ampak to lahko bi rekel, da je kreativno, ja. Zakor to tudi mi delamo. A res? Ja. To je vprašanje. A mi res to delamo? Mi dva vse, kar zdaj rečeva, jaz mislim, da sloniva na naših najnih prednikih, tako ali drugače, lahko biološko, psihološko, kulturno. Ja. In ti sloniš na vseh preteklih raziskovalcih kognitivnih, potem pa ti svoji ta mali delček dodaš v ta mozaika. Ja, ampak ta mali delček je pomemben. Ta mali delček je pomemben. A veš, o tem jaz govorim. Ne? Seveda 99,99% je nekaj ponavljamo. Ne? Uh-huh. Ampak kaj pa tist 0,1%? Ampak ta 0,1% je bistven. Ne? Ja, ja. Med nami pa šimpanzi v DNK razlike je ne vem koliko, ampak skoraj nič. Ja, ja. Ampak vse en je nekaj takega. Ja. Ampak razlika je pa kar očitna. Ne? A veš, ja. Tako da, in to je tisto, kar ta inženirski um ne razume. Ne, ne razume, da ta mainstream dogodek ga znamo zelo lepo modelirati lahko, ampak tisto, kar res spremeni vse, je tista pikica, ki jo pa ne znamo. Mm-hmm. A veš, torej vse te, in še enkrat ponavljam, te veliki podatki, vse te modeliranje neuronske mreže, to so na fantastične. Jaz sem 8 let sam to delal, ne? Mm-hmm. Torej jaz nekaj vem o tem, ne? In so, to je čudovito, ne? Vsi ti algoritmi, pa to je neverjetno, ne? kaj lahko modeliramo s tem, ne? Pa kaj lahko, ampak da bi pa rekel, zdaj bomo pa mi modelirali človeka, mm-hmm. to pa ni nobene skrbi že v naslednjih par sto let, da bi... No, v zgodovini je veliko ljudi to rekel. Res, to je pa res, absolutno. Za marsikaj. Ja, imaš prav. Lahko se popolnoma motim in, in da jaz nekaj globoko ne razumem tle, to je vedno, kot znanstvenik možeš to vedno reči, ne? Mm-hmm. Ampak jaz to zanalaš rečem s tako z pretvarjanjem, da je to taka gotovo, zato ker imaš ti toliko veliko ljudi, ne? Ki so zdaj napumpani s tem, da je nekaj časa bil, vse zdaj ne vem, če je še ta big data, tok, te deep learning pa to, ne, mm-hmm. pa Google, kako lepo ti že prevaja, pa vse. Yeah.
In ki so tako napumpani s tem in potem tako lahko to trdijo, da se bomo pa, mašine bodo pa zdaj prevzele in bodo višja stopna inteligence in ne vem kaj. Ne? Tako da zato pol jaz čist iznata to tako rečem, čeprav seveda lahko se motim in da mogodo imajo prav. Ne? To je vedno možno. Ne veš, če se ne veš, ne, in jaz sem tukaj čist agnostičen, ker verjetno ekstrapolirajo iz prejšnjega razvoja, pa potegnejo premico naravnost. Točno to, in to je tist, kar sem se prej pogovarjala. Ne. To, da zdaj v kognitivni znanosti poskušamo duševnost raziskovati na, na fizikalni način, je to to, ker je tist ful dober deloval. In zdaj mi to ekstrapoliramo, rečemo, če je tist deloval, zdaj smo, tist smo že super pogruntali, kar smo res, ne, kemijo, fiziko, štekamo noro dober ne, in, ta, in vemo tudi, kako smo prišli do tega, da to štekamo. Zdaj pa bomo še to ževno tako razumeli. Ne. Ja. Kako bi to praktično spravili? Ne? Ker jaz v bistvu ogromno, z ogromno ljudi imam zadnjih dve leti interakcije. Mogoče so to bolj ljudje, ki imajo trenutno težko življenjsko situacijo, ne? Duševno težko, trpijo, lahko rečeva po domače pa direktno. In doskrat vidim, da je glih to, ne, ta ekstrapolacija, se pravi, moje življenje je bilo tako do zdaj, katastrofalno. Yeah, yeah. In potem, potem samo um, ki ima to sposobnost analize ali pa analize prihodnosti, a ne, misel, ja, tako bo še naprej ali pa še hujše. Ne. In v bistvu, kako to resetirati, ne, ker to je treba resetirati in si priznati, jaz ne vem, kam me bo življenje pelalo, ne, pa ne vem, kakšno bo življenje, ne, in tisti, ki najbolj obupajo, ne, pač prijemo tudi do samomora, ne, ker v bistvu ne vidijo več nobenega smisla v prihodnosti, ali pa vidijo samo trpljenje v prihodnosti, ne. No, in zdaj, vidiš, kako ta reset no, zdaj ti tem ljudem povej, in to mnogi smo kdaj v takih situacij. Vse poslušajo, ja. Ja, povej jim ti, da to je, ti si kriv, ti si odgovoren za svoje doživljanje, a veš, v taki situaciji, zato sem prej rekel, da jaz razumem, da se naredi en dvom v to jasno deklaracijo, da ti imaš nek vpliv na to, kako boš odreagiral. Ne? Kljub temu, da je to res. Ne? Ampak, ampak v realnih življenjskih situacijah pa včasih to ni res, kot si ti sam rekel. Ne? Včasih pač nekdo ti nekaj reče in to te prizadene. Ja. In ne vidiš, ti ne vidiš načina, kako bi si pomagal. Ne? Pol če 10 let, ko si velik, ne vem, namediteril, ali kar pa reče, aha, lej, zdaj pa lahko. Ampak še vedno, če si dost moder, ne boš si rekel, jo, bedak, da takrat 10 let nazaj pa nisem. Ne? To je ključ. Ja. Da preteklo spustiš tam, kjer je, ne? No, mislim, da, se ne, da ne rečeš, joj, zdaj pa, ali pa ljudje enkrat jim uspe, ali pa dvakrat na nekem tečaju, ali pa meditaciji, pa nekako spremeniti tok, ne, pa pa grejo takoj, to pridi ga drugim, lej, vid lahko to spremenite, ne, to, ne, to se mi ne zdi dober, ne, mi smo zelo zapleteni, ne, no in kar jaz mislim, da je ena zvrat in to, kar si ti prej rekel, ne, mi se ne, in jaz to čutim, da je to v znanosti in v vsakdanjem življenju, ko se ljudi pogovarjam o njihovem doživljanju, nočemo se zavedati tega, in, da je življenje in svet in vse, da je ful nenavaden in da je negotovo. Ja. Da, ta ideja, da mi prihodnost hočemo zagrabiti, je očitno nekaj zelo globokega, ne? In recimo v znanosti imam jaz zelo problem s tem, zato ker ljudje potem jemljajo znanost, to se je zdaj videlo pri COVID-u, ne? Poslušamo znanost. Če res posluša, kaj znanost reče, znanost reče, ne vem, ampak vem, kako se bom lotil tega. Me zanima in bom zdaj raziskal, to je to znanost reče, če jo poslušaš. Ne, ne vem, tako je. Ne? Tako da karkoli sem dozeli, ko tako je, z veliko kamnom soli. Ne, bomo sam tisti izrezali. Tisti izrež ven. Ja. Da bo izven kontekst. Ja, tisti reč, umetno je, za nikoli ne bo tako je. Tisti zdaj ven, 15 sekundni video in sem jaz gotov. Tako je. In prav mi bo, ko sem tako rekel. Ne, no, ampak... Pa na fakulteto za računalništvo pošlemo. Ja. No, ja. V bistvu sem njim to povedal v svojih mislih, zato ker, veš, jaz zdaj gledam, bom šel nazaj pol, negotovost, ampak zdaj gledam, mnogi računalničari in elektroniki in tako, tako lahko to zdaj govorijo o doživljanju pa o zavesti.
ki nima blage veze, ampak se jim zdi, da lej, se mi smo že približno pogruntali, to lahko Možgane, že. In zato se mi zdi smiselno, da mogoče tudi jaz se z lahkoto o nečem, o čem res ne vem dovolj, da bi smel trditi. Ne? Povem, ampak to, če nekdo računalničar ti trdi, aha, zdaj bo ta stvar bolj inteligentna, prvič, ne, a res razumeš, kaj je to inteligenca, ne? Mm-hmm. Ali si mogoče definiral inteligenco, kako te paše, ne? Mm-hmm. Pa a je res inteligenca tisto, kar te zanima, ali te zavest zanima, mm-hmm. ali te duševnost zanima, a razumeš ne. Razlike med temi pojmi, ne? Pol, če vse to razumeš, pa če si to 10 let razgovarjal, pol povej mm-hmm. o prihodnosti tega, drugače pa ostanem pri algoritmih in za mene seveda isto velja, jaz ne vem več nič, zato že 20 let se ne ukvarjam z algoritmi, nič o tem, tako da... Mm-hmm. Vse, kar sem v algoritmih rekel, lahko zbrišeš van. Ali pa, če hočeš me zafrkant. No, ampak nazaj k negotovosti. Ne? Negotovost je osnovna lastnost življenja. Karakteristika. Ne? Ja. Ja. In zdi, men se mi zdi, to je moje mnenje, ko opazujem nas vse, ne, da pa borba proti temu, ne, mm-hmm. neka iskanje gotovosti je pa druga osnovna karakteristika. In jaz mislim, da mogoče pa boljša strategija se sprijazniti s to negotovosti, jo pogledati in se je veseliti. To si tako dobro povedal in se absolutno strinjam, se prav prvo so rekla, negotovost je fakt življenja. Ja, lahko rečemo. Ja, to je fakt, tako. Ja, to je mogoče edini res fakt. Ja, ne vemo, kaj bo preneslo. Ne? Zdaj pa ljudje se spopadajo s tem, ker to je lahko neprijetno, s tem, da delajo ideje v glavi, kako prihodnost bo. In tudi, če je ta prihodnost v moji glavi zelo, zelo slaba, je vseeno boljše kot negotovost. Ja. Zato jo zberem, ampak ja. To je napaka. Ne? Mhm. Mogoče, če bi najdel smisel v negotovosti, da je to lepota življenja, da ta smisel vsakega dneva najdemo, da ne vemo, kaj bo prinesel. In obrnemo iz strahu v radovednost ali pa v... Ja, mogoče smisel je malo prehuda beseda. Ne? Zakaj? Ne vem, jaz s tem smislom... Mogoče, kako gledaš? Mogoče jaz ne razumem te besede. Ne? No, sej, besede so vsakih po svoje. A veš, smisel, ampak mogoče, to je moja osebna, veš, to je moj horizont, ne, ki je mogoče samo moj. Jaz, če mi rečeš smisel, mi to spet nekaj fiksira. Ne? Uh-huh. In ideja tega, da se ti soočiš z negotovostjo, je pa, da nič ne fiksiraš. Ne? Okay. Da, ampak vse ostalo se pa strinja, kar si rekel. Torej, da gledaš v naslednji trenutek kot izziv, uh-huh. ne pa kot ne pa kot neki... Nevarnost. Ne pa kot nevarnost, bravo. Ja, ne pa kot nevarnost. Torej, ker mi gledamo naslednji trenutek kot nevarnost večinoma. Ne? Kar evolucijsko, jaz to čisto razumem. Ne? Ja. Ampak evolucijsko dolg časa v razvoju nismo imeli te projekcije. Ne? Ko se je projekcija razvila, je zdaj pa treba mi moramo to projekcijo uklepajdati, znati. Ne? Vse je fajn, mislim, to nam je zelo pomagalo ljudem, da znamo pričakovati prihodnost. Ne? Torej, vse te ekstrapolacije so super, ne? To, kar recimo, umetna inteligenca dela. Ne? Ampak, kar pa ne znamo, ko pa enkrat jo imamo, ne znamo tega uklepajdati. Ne? Torej, reči, lej, to se je do zdaj, če sem takole bil, se je do zdaj tako dogajalo. Ne? Ampak nobena stvar na svetu mi ne zagotavlja, da bo se tokrat tudi to zgodilo. Ne? Ja. Torej, lahko da se bo, mogoče zelo verjetno, da se bo, ampak znam jaz to dati vklepaj, pa gledati naslednji trenutek kot ne vem, ne, ta ne vem pozicija. Ne. Ne vem, jaz ne vem, če bi zdaj iz tega smisel naredil ali kaj. Sam kot nek skill, kot neka veščina, da pogledam naslednji trenutek kot adventure. Ne, kot, pojma nimam. Ne. Ja, sej, točno to, kar si zdaj rekel, jaz tretiram kot smisel, ne, ker že to, da se jaz zjutraj ostanem, pa da imam neko raven motivacije za iti v dan, je seveda smisel v njemu, avtomatsko. Ne rabim o tem razmišljati, fiksirati, kar koli, ampak dokaz je moja akcija, da vidim smisel v delu, da bom kupil, da bom plačil položnice, kupil hrano, imel ene potrebe zadovoljene. Ja. Med tem, ko jaz to delam, ne razmišljam o tem, kaj je smisel tega dela. Ja. Če to delaš, Si zelo slabo. Zato, vidiš, zato imam jaz problem s smislom. Se strinjam s tabo, ja. Smisel, pa se moraš ti spraševati. Kot tamo iščeš. Ja, ja. Ja. Jaz imam toliko ljudi, ki rečejo, pa to pa, zakaj bi to počel, vse to pa nima, a veš, smisla, ne? Ja. Probi enkrat 10 minut početi nekaj, kar nima nobenega smisla. Meditacija. Recimo.
Recimo meditacija, čeprav jaz se bojim, da večina ljudi, ki meditira, to z zelo jasnim načrtom bedela. Ne? Ja. Da se bom sprostil, da bom... Stranski učinki, ja. Ja, ne? Ja. Kar je seveda, kar se meni tiče, totalno proti ideji meditacije. Ampak, ja. Torej, to, te šamani, kastanjeda, to so temu rekli not doing, torej nedelovanja. Ne? A lahko nekaj časa ne deluje, zato brez smisla, brez namena, ne, tega ne bom delal zdaj za to, da, ampak pač... Ker če dobro pogledaš live, cel live je brez smisla. Ne? Ja. Celo življenje ni tako, da aha, zdaj bom pa službo imel dobro, zato da kaj, da bom imel veliko denarja, da bom imel dobro hišo, da bom, kaj pa pol, ne, pa bom pa umrl. Ja, veš, ja da, pa greš v nebesa. Ne? Ja. Tukaj ljudje najdejo pol. Na nov level smisla. ja, ne? Ja. Zato so te ja. Prakse, kaj jaz rečem, tako toliko diametralno nasprotje ostalim verovanjem. Ne? Ker ti, tako kot si rekel, usedeš se in niti ne meditiraš. Ti samo sediš. Ja. Zakaj bi to delo? Ne? Mora biti nek cilj. In tukaj, ja, veš, ostala verovanja tudi pridejo s tem. Zakaj bi bil dober? Zato, da greš v nebesa. In vse delaš z nekim namenom. Ja. In to je teže življenje, bi jaz rekel. Ne? Če pa delaš z nekim, neko delo, sam zaradi dela samega, ja, ali pa sediš sam za... A veš, doskrat me ljudje vprašajo, zakaj meditiraš? Ne? Zato, ker je takrat čas za meditacijo. Pač ne ukvarjam se s tem. Zjutraj je pač takrat čas za to. Ne? Ja. Jaz v bistvu tudi ne umivam si zob za to, da bom imel zdrave zobe. Takrat ne razmišljam o tem. To je v bistvu takrat čas za umivanje zob, in umivam zobe. A ne? Če bi jaz konstantno vsak dan mogel pred umivanjem zob razmišljati, joj, pa odpadel mi bojo, če ne bom, pa ja, pa moram to, pa moram to, pa moram tisto, ne? Bi pokuril svojo življenjsko energijo, miselno energijo, totalno že do 10 zjutraj. In ne bi mogel nič ustvarjati. No. Mislim, jaz moram iskreno povedati, jaz ne vem dovolj o tem. Men je to velik vprašaj, kako balans nesmisla in smisla. Ne? Jaz mislim, da pač ene stvari delamo z zelo jasnim namenom, da bi, ali pa ne zelo jasnim, ali pa zato, ker so drugi, to delajo, pa se pokaže, da so v redu. Ne? Ja. In zdi se mi, da mlade generacije so čisto obsedene s tem, iz mojega vidika, kaj je dobro za mene. Ne, ne sam umivanje zob, kaj je za mene, če pa to nima smisla za mene, pa jaz tega ne bom delal, a je to dobro za mene, a bo to mene. To je Do neke mere jaz to razumem in do neke mere ima to verjetno smisel. Ne? Jaz bom zdaj šel v službo, zato da bom služil narod, da bom lahko preživel. Mm-hmm. Ampak na nek način je pa to največji strup, ki si ga lahko življenje. In tisti, ki so res celo življenje, ne vem, jaz ne vem, če so verni ljudje, tako nekateri, ne, da razmišljajo, da so etični samo za to, ne, ker upam, da Bog ni tak butel, da bo tiste, ki so fejkali ves čas, samo za to, da jih bo on sprejel. Ampak who knows. Ja. Drugač pa, ampak ti imaš zdaj, če gledaš vse te Instagrame mnogih teh influencerjev, vse je za to dobro, za to, vse je za mene, za to, da bom jaz, to je tako kratkovidno, ne? To je direktna pot v nesrečo, direktna pot v anksioznost in v nesrečo, da za sebe skozi skrbiš. Ne? Ampak spet pravim, kot vse v lajfu, je tu nek kompromis verjetno. Ne? To ni zdaj moj nasvet, pa nič. Ne? Veš, ne? To je tist kontekst, ki sem govoril. Ne? Če tole zdaj mi zrežemo, sva v bistvu, ti hočeš v bistvu, vidiš, da je družba v enem ekstremu. A ne? Ja. In ta ekstrem povzroča nekaj trpljenja. In zdaj, da ti povlečeš iz tega ekstrema na sredino, ti moraš se postaviti na drugo stran. Tako. In kdo razume, da ti v bistvu drugi ekstrem zagovarjaš, ampak ne. Ja. Skoraj pri nobeni stvari ni tako. Ja. Ti zagovarjaš balans. Balans, ja. Jaz, kar jaz zagovarjam, je, da si vzameš 10 minut časa v dnevu in teh 10 minut ne porabiš za nobeno koristno stvar. Mm-hmm. Ampak to ne pomeni, da surfaš po internetu ali pa da vem, surfaš po telefonu. Mm-hmm. Torej ne, da jih porabiš za to, ker to je koristna stvar, to je tvoj boj proti dolgočasju. Ne? Ja, kratkoročno je koristno zate. Ja, ampak da jih porabiš za res za nekaj, kar nima nobenega smisla in tudi ni del neke tvoje navade. Mm-hmm.
Tam to. Torej, to je 10 minut. Ne? Torej, to ni radikalno proti koristnosti in proti skrbi zase in tako naprej. Sam da vidiš, in moje izkušnje so take, da če recimo rečeš, ne? Recimo, to je Kurt Vonnegut na enem svojem nagovoru predlagal, kar bom zdaj rekel. Napišite pesem. Napiš pesem, 10 minut si vzam ali pa eno uro, napiš eno pesem, najboljšo pesem, kar jo lahko narediš in potem, ko jo napišeš, jo raztrge in jo stran vrš. Nikomor ne preber, zažgi tist papir in konč. Torej, da bo je že v začetka jasno, da smisel, da konči smisel tega, kar boš naredil, ne bo, da neki zate. Ne? To v isti delajo. Tiste čovnčke dela 3 tedne, tako. Ta čovnček, ja. Pol jih pa v reko dajo pa zažgejo. Ali pa tibetanski budisti, ki mandale delajo. Pa pride on pa jo, ali pa pride ja, višji red in jo ritualno razdre. Ja. Jaz mislim, da meditacija s takim duhom, ker ti, ker večina ljudi, kolikor opažam jaz, sebe in druge, ne, moram vedno zvezdico dati, ne, probam ne pametovati, kolikor se le da. No, to nama glih ni uspela, ampak okej. Okay. Sej, nikoli ne uspe, ne, čim se pogovarjaš, ampak vidim, kolik je to slepa ulica za mene bilo, če sem se usedil z duhom, to je dobro delati. To je dobro delati, ker bom bolj fokusiran, bolj miren, bolj duhoven, bolj nekaj. Ne? To je taka slepa ulica in nikamor ne prideš. Ne? In tisto duh tega, ko se vsemu temu odrečeš, ne? Se brez veze sploh o tem govorita. Ne? Ker že tukaj se skriva noter. Ne, govor o tem. To je res pomembno. Ne, sam odrečeš se. Pomembno je se temu odreči. Zakaj je to pomembno? Za nič. Ja. In tukaj lahko ustaviš se, ne, in samo sediš in nič ne delaš. Ja. To, je, to, ne to mi probam. Jaz imam meditacijo skupino, kjer meditacijo uporabljamo kot način raziskovanja zavesti. Ne. Okay. In vse, kar je res potrebno za to je, da pač sedimo in nimamo namena, ne? Ampak da edini namen je opaziti, kaj se zdaj dogaja. To je vse. Sam opazovati. Ne? Ko da, recimo, zdaj jaz tebi zaprem oči, te nekam pelem z avionom, pa te pa nekam postavim in veš, in ti povem, ne boš mogel zdaj glih hoditi okrog, pa nič, ne boš mogel sabo odnest, ampak lahko pa se razgledaš, ne? In te v neko čudovito puščavo dam. In imaš 10 minut časa, da gledaš, kje si. Ne? Tako nekak. Ne? Ampak problem je, ker mi smo navajeni tega svojega doživljenja, to za nas ni nekaj eksotičnega, čeprav, ko ga začnemo res gledati, je crazy, ne? Ja. Kaj vse vidiš, kaj vse se dogaja vsako sekundo. Sam se je treba že malo potruditi za to. Ne? Potruditi v smislu spustiti stvari. Ne? Ne potruditi. Obratno potruditi. Ja, obratno potruditi. Nehati truditi, tako ja. No in to delamo, in kar jaz vidim, za vse nas, vključno z mano, ne? Kar je res težko, ni reče, pa kako upazovati zavest, pa to takoj zaštekaš, pol, ne? Problem je, kako nehati nekaj delati. Ne? Ko jaz to dam ljudem, da pač sedijo tam v naši sobi, vsi bodo pol poročali, čutil sem tam en nemir in sem ga probal sprostiti, ali pa razmišljal sem, kaj bom ali pa, ja, zajčke sem po travniku gledala, ne, nek bek predsem in tako naprej. Ne. Skos neki bežimo pred tem, da bi sam pustil, da so stvari so, kakor so. Ne. Tako da to narediti, ne, 10 minut na dan, nič se truditi, nič je zelo redko. Ne. Ja. Ni pa to zdaj anti temu, da pa tudi za sebe poskrbiš kdaj. Ne. Seveda. Sej pol se teh 10 minut s časom začne prelivati v vsakdanje življenje. Ne. Ti ne rabiš pol sedeti, da se to dogaja, kar sva zdaj rekla. Ne. Ker če ti samo opazuješ, kaj se dogaja, brez sodbe v tem, je to dobro, je to slabo, tega mora biti več mora biti miru, manj mora biti misli, ne? To že hočeš nekam prideti, kjer nisi. Ne? Je pol to univerzalno, je lahko to kadarkol opazovanje se izvaja. Ne? In to, kar se zgodi ponavad, ne? Ali pa bom spet rekel s moja izkušnja, ne? Da začneš malo pod vprašaj dajati ta svoj jaz. A ne? Kaj je to jaz. Ker govorila sva o svobodni volji, govorila sva o odgovornosti, vse to se meni zdi pomembno, pa to opazovanje sebe, stvari, ki se dogaja,
in sodbe, to je dobro in slabo, ne? Vse to, raziskovanje tega te pripele do tega jaza. Kdo je jaz, pa kaj to je? Pa a to sploh obstaja v taki obliki, kot sem celo življenje mislil, da obstaja, ne? In to sem hotel malo napelati na to tematiko, v tem jazu. Ne? Jaz mislim, da je, mislim, s tem se tudi ukvarjamo, kolega, ki je specializ za ta občutek sebstva v Sloveniji, ne, Boruč Kodlar, ampak jaz je zelo podobno kot tiste teme, ki so jih začela z njimi, svobodna volja, ne, ta občutek agence. Ne. Jaz imam občutek agence in imam občutek jaza, ki je zelo distinkten, ampak na nek način je pa tudi iluzija. Ne. Ker ta občutek mi daje vedeti, da obstaja neka specialna stvar v vesolju, Urban Kordež, ne, ki je ločena od vsega ostalega, kar nič od tega ni res. Ne. A vidiš tukaj povezavo med svobodno voljo? Seveda. Ja. Se pravim, da je to čisto podobno. Ne? Ta stvar, ki greva zdaj, ne, je še bolj za ljudi še več upora vidim ja, tukaj. Ampak ne? Jaz mislim, da je to, jaz je iluzija. Kakor jaz vidim doživljajsko, ne, je to skoraj ena in ista stvar. Je, ker jaz mora en od pogojev te iluzije ali pa tega občutka, ne, iluzije, jaz ne bi temu rekel iluzija. Ne. Iluzija je to postanek, ko ga zgubiš in vidiš, da nisi nič bistvenega zgubil. Ne. In pa rečeš, aha, to je bila iluzija. Ne. Ali pa mogoče tako se opravičujem, ker te skozi prekinjam. Iluzija, ta čarovniška iluzija je zelo zanimiva, ne. Ker ti v bistvu, doskrat se ljudje recimo prereže čarovnik na odru žensko na pol, mi to gledamo. Yeah. In pol mi da zdaj govoriva, to je iluzija. Pa nekdo, ki gleda, reče, pa kaj vidva men govorita, če so žensko glih kar dal na pol? Yeah. Vidu sem to. Ampak veš, okay, gremo mi to analizirati. Yeah. In ti moraš iti gor na odr, moraš iti zraven, moraš poblizu pogledati, da je v bistvu to bil trik. To ne pomeni, da ni prej zgledal tako, ne? No, ampak veš, kje je razlika med to metaforo, pa to primerjavo pa jazom, občutkom sebstva ali pa svobodne volje, ne? Razlika je v tem, da tukaj pri čarovniškem triku ti lahko zauzameš pogled od nikoder, ali pa božji pogled, iz božjega, ne? Torej, nek bog pa vidi, aha, ne, on je pa ni v resnici razrezal. Ja, okay. Jaz tega ne vidim kot publika, ampak nekdo drug, a veš, obstaja čarovnik, recimo. Obstaja možnost objektivnosti. Mm-hmm. Ne? In to, in tist, ko so se prej v znanosti govorili, en del znanosti ima to možnost, ne? Mm-hmm. Da gledajo na stvari, da so tam, ne, nekje, in jaz sam jih bom pogledal, kako so. Mm-hmm. Ampak to ni z vsemi stvarmi na svetu tako. Ne? Mm-hmm. In z svobodno voljo ali pa sebstvom, kot občutkom, ne rečem kot logično, to, prej sem govoril, da sem logičen, kot logično, sebstvo, self, to je druga sebstvo, ne vem, ampak svobodna volja nima nobenega smisla, ta koncept je čist brez smisla v resnici, ne, če ga res razmisliš. Ne. Ampak kot občutek pa obstaja. Ne. In tukaj pa ni nobenega, ki bi od zune lahko pogledal pa rekel, le, v resnici ga ni, ne. V resnici nimaš svobodne volje. Kot moj občutek, ta obstaja, dokler obstaja. V enem trenutku, ko pa jaz se zlijem s tokom vsega, pa zgine. Ne? In če ti rečeš, da nazaj, ne, lej, že nikoli nisem imel svobodne volje, to ni čist res. Imel sem občutek svobodne volje, ki je resničen občutek, ne? Ki obstaja. In to, da jaz logično ugotovim, da je to nesmisel, to temu občutku nič ne naredi. Ok, logično je ena plat, da ugotoviš, ampak kar jaz govorim, da obstaja izkušnja, ki je tako, evidentirana tako, v celotni zgodovini tega, da tako, jaz zgine. Tako, vse ti pravim, da ko pa prideš v en flow, ko takrat meditiraš, pa prideš, pa to ti empirično vidiš, da tega jaza ni. Tako. Ampak trditi takrat, da prej ni bilo jaza, ali pa da prej ni bilo svobodne volje, to se meni zdi nesmiselno. Ne? Aha. To ni tako kot pri čarovniku. Veš, ker pri čarovniku, če je si imel enega, ki je bil za odrom, je pa skozi to videl. Ne? Tukaj pa ni nobenega za odrom. Ok. Tukaj je odr, je vse, kar je. To je sicer res, ja. Jaz sem istočasno vse te stvari v gledališču. Ti nimaš le možnosti iti v stran, pa gledati od zune, je to objektivno, ker se govorimo o človekovi subjektivnosti. In po definiciji ni a veš, zato jaz ne maram reči, ja, ampak nevroni so pa delovali. To nima nobene zveze s tvojim občutkom. To je res, te ja. Interpretacije. Tako da, zato je to razlika med čarovnikom. Ti tukaj jaz trenutno imam občutek, da obstaja sebstvo, da obstaja jaz, Urban Kordež, in da ta jaz ima svobodno voljo. A vidiš, in to je ful povezano skupaj, ne? Te dve iluzije. To je čisti link, ja.
Vem pa, imam pa že izkušnje meditacijske, kjer to ker je to full hec nonsense, ne? Ker se spomnim nazaj, da sem to imel v tisti izkušnji, da je to hecno takrat, ne? Ker pa vidim, da je vse enik tok enih stvari. Tako da... In se ti zdi to osvobojoče za človeško psiho, ali se ti zdi to problem, ker prenih, ko se pogovarjam, vidim, da to postane psihološko problem, da anksioznost vznikne, a ne? Jaz nimam v bistvu kontrole nad nobeno svojo mislijo, nad nobeno svojo akcijo, kdo pa sem jaz pol, ne? In potem je anksioznost, ne? Ker se v bistvu ta ego začne uklepati, ne ve česa bi se uklepil, ne? To, da sem videl obe plati popolno osvoboditev. Bojim se, da te druge je več, ne? Anksioznost. Tega, veš, kaj ti imaš prav... te odtegnitve, kako se že reče? Odtegnitveni sindrom. Ne odtegnitveni, kako se že reče temu... dissociation disorder. Aha, znam prevesti. A veš, kjer ljudje se gledajo in čutijo, da nima nobene agence. Ne? In to za njih je najhujša travma možna. Ne? Ja. V bistvu ena stvar je, kjer ti osebnosti več nimaš, ena stvar pa derealizacija. Ja. Derealizacija, depersonalizacija. Ja. A to in, mogoče? Oboje. Ne? In to so, kot slišim, poročila grozne stvari. Slišiš pa tudi poročila meditatorjev, ki pa so natančno isto opisali situacijo, pa je bil to za njih najbolj peak moment, najbolj čudovit trenutek. Drugačna barva je bila na isti izkušnji. Ne? Ja, kaj je razlika? Ja. To se meni zdi ful pomembno vprašanje. Ne? Kaj to je ključ. Ja. Kaj je razlika? Je, In razlika, jaz mislim, da je v tem, da se ne držiš za neki. Ja. Da, a veš, v enem primeru ti čutiš, da je človek, ali pa jaz, recimo, to je moja izkušnja, da si nekaj spustil. Ne? V drugem pa si sam ugotovil, da nekaj manjka, ampak nisi pa spustil nekega cilja po samo realizaciji, ali pa samo po tem, da bi se imel fajn, po dobro biti. In zdaj je to res groza, ne? Ko ti ugotoviš, da si skozi celo življenje si delal za svojo dobrobit, zdaj pa viš, da sebe ni, to je katastrofa. Ne? To je nekaj, kako bom zdaj dosegel svojo dobrobit? Ne rečem, da jo še nisem dosegel, ampak če pa tega bistvenega elementa, torej sebe ni, pri svoji dobrobiti je pa dizaster. Ne? Po mojem ni popolnoma odšel ta sebe. Zato, ker jaz sem imel mogoče oba spektra izkušnje, ne? Derealizacijo oziroma to depersonalizacijo, ker je bil moj ego potenciran. Se pravi, bal se je te izkušnje, na nek način je bil najbolj vseb noter. Ja, dokler je nek strah, verjetno je še sebstvo. Ne? Tu, če imaš ti, če rečeš, zdaj pa ni več sebstva, ampak to mi je grozno, nekomu je to grozno. Ja. Pa imaš pa drugo izkušnjo, kjer pa osebnosti ni. Ja. Ker v bistvu piha čez tebe, jaz vedno rečem, da piha veter dobesedno čez tebe, ker te ni. Takrat ni strahu, misli o tem, a je to dobro, a je to slabo. Ja, tako. To nisva dobro rekla, to ni nasprotje unga, ne? Zato, ker to ni pa zdaj nek happy moment. Happy moment, en srečen trenutek, to zgleda pol, ko si že ven iz tega. Takrat sem bil srečen. Dobro. Tako zdaj, ker recimo, ja, kar nazaj. Ampak kar je značilno za ta trenutek, ni to, da si bil srečen, ampak trenutek, da sreča pa trpeje nista več imela nobenega pomena. Tako. Zato, ker ni bilo sebstva. Tako. Odvezan si bil od tega pola. Dobrega, slabega, pekla, nebes, to je bilo nepomembno. Ne? In to je zares svoboda pol, ne? Ker veš, da te nobena stvar ne more spraviti več nikamor. Ne? Ja, vidiš, in zdaj mogoče se vrneva čist na začetek pogovora, ker sem jaz rekel, da pač en nivo je ta logičen, ne? Ker svobodna volja nima nobenega smisla. Ampak potem so pa ti eksistenči vsakodnevni nivoji, ne? Ker pa ima smisel svobodna volja. Ne? In zato pravim, da svobodna volja pa sebstvo, pa self, sta jaz, kako kroži temu reče, sta ful povezana. Ne? Zato, ker ti, dokler imaš jaz, ne, ta jaz po definiciji lahko nekaj prezdene ali pa nekaj v sreči. Jaz je v bistvu neka tarča, ne tarča, je neko merilo, pri katerem ti, skozi katerega ti ocenjuješ, kam iti v življenju, kaj je dobro za mene, kaj je slabo. Ne? In dokler je to, do takrat je dobro, da imaš iluzijo svobodne volje, ne, da mi iluzijo, ne, da živiš, kot da imaš svobodno volje, zdaj, iluzija mogoče ni najboljša beseda, da živiš, kot da imaš svobodno voljo in dokler si v tem,
Ne, je zelo pomembno, da opazuješ, a, imaš ti kak, a ti lahko vplivaš na to, kaj zunanji dražljaji naredijo. Ne, in vidiš, da lahko. Ne. Ampak ko pa počasi se to disolva, da ko počasi se razgradi ta občutek sebstva in s tem tudi svobodne volje, ne, takrat pa ti zunani držali itak nimajo več se kam prijeti. Torej, s tem, da si ga razgradil, si nekaj pa radikalnega naredil tam. Ne? Prej si se sam lahko, prej si sam recimo preukverjaš, to v psihoterapiji je na veliko. Ne? Nekdo mi je rekel, da sem, ne vem, moj sosed se noče z mano pogovarjati, ki je nekaj užaljen ne? In mene to prizadene, ampak pa si pomislim, pa kaj, sej, do zdaj, vse, kar sta počela ta dva soseda, so sta nekaj bentila ne? In zdaj se pa ne pogovarjate več z mano, v bistvu je to fantastično in sem zdaj kar srečen. Torej, preukverjal sem isti stimulus, sem preukveril, to psihoterapevti so, nekateri so odlični v tem in zdaj se jaz super počutek, imam ful več mira. Se pravi, boljšo zgodbo imaš v glavi, kot si imel prej. Tako, ampak še vedno pa zgodba. Torej, mojo reakcijo na ta isti stimulus sem spremenil. Torej, očitno sem jo jaz to razpremenil. Skozi zgodbo? V tem primeru skozi zgodbo. Ne? Ampak, ja, lahko bi jo tudi drugač. Ampak se večina psihološkega doživljanja, ko se sprašujemo vse po svojem življenju, so zgodbe. Ja. A mi gre dobro, a mi gre slabo. In na podlagi zgodbe, ki jo imaš v glavi, ja, se ti počutaš. Ja. Večina, ampak ta radikalnost je pa, da zgodbe tako. Odrešaš se vseh zgodb. Ta radikalnost pa je, da sam jaz gledam ta sosedek v njihovem svetu in to nima nobene zveze z mano, ker mene, jaz nisem več, ali pa ko rečem nime več, to je zdaj taka duhovna globa. Ta jaz ni več toliko prisoten, da bi se take stvari sploh prijela na njega. Ko rečemo, da ni jaza, ne, to so te kratki doživetja naša, sem prepričan, da so ljudje, ki to dlje časa v tem ustrajajo lahko, ampak to je zdaj nek vrh enega parnasa. Ne. Ja. Ampak da se pa to, da pač ni, to se me ne dotika več toliko. Ne. To ni zdaj nek moj problem, zato ker Ne zato, ker moj ne to obstaja. Objektivno ne bi bilo problem, ampak zato, ker ja, ta moj je zdaj postal... Jaz sem moj problem. Problem je zunaj, moj je pa jaz. Ja. In eno to stvar daš stran in si odrešil. In si rešil celo enačbo, tako je. In vsi se pač pri tem problemu obadamo. Ne? In to sva na začetku. Ne? Moj, mogoče se pri mojmu začneš ukvarjati bolj kot zunanjostjo. Ne? Ker tam ni konca. Ne? No in sam mogoče zaključim to. Zato, ker sem se zdaj spomnil, da sem na začetku obljubil, da bom to rekel, pa sva pa šla v znanost, ne vem kam že. In zdaj ta umestno obdobje je to, kjer mi živimo. Ne? Torej, ta juha, kot si ti rekel, ta gneča vseh mogočih misli in učenj in vsakodnevnih reakcij in tako naprej. In v tem se naučiti živeti. Ne? In pač ena stvar je, če te zanima meditacija, če te zanima ukvarjanje z vsem, ne, je to za mene zelo smiselna smer, da ta jaz začneš manjša, dokler prvič ugotoviš, da ti sam nekemu toku življenja slediš, torej da nimaš več toku odločitev, ampak da je bolj opazuješ, kaj se dogaja. Recimo, meni se to včasih med predavanji zgodi. Ne? Sam gledam, kaj gre iz mene in se čudim temu. Ne? Torej, to je ena stvar, pa ta jaz se ti malo zmanjša. Ampak vmes, večino časa smo pa v enem kaosu vseh mogočih stvari jaza, ki pride in nimamo občutka, da lahko kontroliramo. In takrat je pa mogoče ta čista radovednost do tega kaosa. Ne? In do občutka, karkoli že je takrat. Ne? Torej, kar hočem reči je, da to, da ti spet začneš projecirati, aha, zdaj bom pa ful meditiral, da bom tja prišel, je spet en del tega, kar nas dela nesrečne, ne? Te neke projekcije, kam hočem priti. Ne? Prej je bilo, hotel sem imeti BMW-a, zdaj pa hočem priti v sebstvo, v odsotno sebstva. Ampak vsakem trenutku, zdajle, ne? Se pa lahko čudiva temu, kaj je zdaj. Ne? Jaz se zdaj čudim, koliko je zdaj časa minilo. A se sprašuješ, ali... Ne, kar enkrat sem pomislil na to in sem zdi neverjetno. Ne? In to je, ne? Če začneš malo opazovati svojo zavest, ki jo imaš vedno na voljo. Ne? Nobenega izgovora ni, da jo ne bi opazoval, ker to je pa vedno, dokler si živ, imaš to na voljo.
To je noro, kaj vse se dogaja. Veš, koliko stvari enih se skozi dogaja ne, in jih mi jemljamo za popolnoma, sploh jih ne opazimo. Ne. Recimo, zdaj sem ravno prejšnji teden sem študentom, me prav zanima, kaj so napisali, nisem še videl odgovor. Zakaj ne moramo mi ustaviti misli? Zakaj imamo občutek, da smo mi kontrolori misli? Kot da jaz vedno rečem, jaz to mislim. Ne. Ni nekim razno v redkih primerih. Ne. Ampak če bi bil res kontrol, bi rekel, ok, zdaj pa ne bom imač mislil. Tako. In to je nemogoče. Ja. Če nisi ful napred meditator, je to nemogoče. Ne? Pa še to po moje, da sploh ni point. Ni point. Ti v bistvu se sam premakneš ven iz tega. Ni point, ampak ja, včasih se... To se še vedno dogaja. Ja, ne, ampak recimo jaz vem, da ko opazujem, jaz sem en mesec posvetil samo temu, da sem misli opazoval, in ko sem jih res lahko dober videl, so pa... ampak to se je samo zgodil, ob tem, da si jih ti opazoval, je bila to posledica izven tebe, da so se umirile. Nisi pa ti jih umiril, ne? Mm-hmm. Ker če jih ti probaš umirjevati, je to nova misel, ne? In tukaj se zacikliš. Ja. No, zdaj si pa glavno stvar zavesti povedal, ne? Glavno odkritje v zavesti, ki ga imamo, tudi vedno bolj v znanosti tudi, ne? Zavest deluje tako, da ko neki v fokus vzameš, ta stvar zgine. Ne, tudi, torej ti možeš skozi delati stvari, ne? Mi imamo občutek, da se nam stvari dajejo, ko pa res dobro pogledaš doživljanje, jaz zavest pa doživljanje kot eno in isto jemljam, pa vidiš, da ti skozi delaš stvari, ne? Jaz to svojo situacijo skozi delam, ko jo pa samo opazuješ, ne da bi jo hotel delati, ampak ko jo samo začneš podrobno opazovati, pa se kar začne zginjati. In tako se recimo s sepsom zgodi, ampak tudi z vsakodnevnimi stvarmi. Ne? Ko ti opazuješ recimo bolečino, če bolečino začneš samo opazovati, brez da malo daš oklepaj to, kaj se to pomeni, pa kaj bom jaz s tem naredil, pa tako, da samo opazuješ, velikrat se zgodi, da kar zgine. Ne? Ne da zgine, ampak da to obstaja pač nek občutek. Nastane. Ja. Pač nek drug občutek. Ni trpljenja zraven. Ni trpljenja, neka vrsta doživljanja to postane. Ne. Eni pa tudi poročajo mnogo, da prav zgine. In z vsemi stvarmi znotraj naše zavesti je tako. Ko jo ti podrobno, dolgo, ampak res za nekatere stvari so zelo trdožive, ne. Ampak res samo objameš zavestjo s pozornostjo, ne da bi hotel nekaj od nje ali pa jo znebiti se ali pa še več imeti tega ali karkoli, počasi grejo. Ne? In by the way, ne, to, zato sem rekel, da tudi znanost na nek način v to smer, mi vemo, da v bistvu percepcija tako deluje. Ne? Mi ne vidimo sveta tako kot je. Mi delamo svet, mi sakade naše očesni gibi skozi na nek način rišejo svet. Ne? In če se ti ustaviš očesne gibe, ne? Mi mislimo, da so oči neke kamere, ne? Če ti ustaviš to gibanje, ne boš več nič videl, ne? Kljub temu, da bodo fotoni padali noter v tvoje optič. Ker ne bo spremembe, ali kako? Ja, sprememba, to neko aktivnost je nujna za to, da mi sploh kaj zaznamo ja. In isto je znotraj, isto je zavestjo. Ja, verjetno je tudi pol zaradi tega, to mi je zdaj prišlo na pamet, ne? Ena najbolj popularnih teh metod meditacije, da opazuješ svoje dihanje. Ne? In v bistvu, ko je konstantno enaka stvar, ne, padeš verjetno v nek trans in v bistvu vidiš naravo stvari na drugačen način, kot si sicer videl. Ne? Ja, dobro, zdaj spet ne bi šel predaleč v te metafizične, ampak pač ja, jaz sem mesece in mesece že to vipasano delo in dihanje je priročna stvar, ne, ki je vedno tle, ne, dokler si živ. Ne. Zato je pač se opazuje dihanje, ne, ker je vse dihanje več stvari, lahko trebuh opazuješ, lahko ta vetrček pod nosom opazuješ, to so različne opcije, kako, ampak pa to je. Pa še ena zanimiva stvar je glede dihanja, ne, ker lahko ga kontroliraš, lahko je pa popolnoma nezavedno. Ne? In večino časa v dnevu se je na avtomatiki to dihanje. Ne? Pa, ko se mi usedemo v meditacijo, pa kar misliš, da moraš kontrolirati globoko, nizko. Ne? V bistvu, da vidiš to, da nisi ti akter večine stvari. Ne? Ja, ne, to je super primer, v bistvu. To je fantastičen primer. Ja. To je točno za tist, ki so se začela pogovarjati, kaj ti naredi okoliščine. Ne? Najprej ti misliš, da pač ti če te nekdo žalil, ko reče, si užaljen. Ne? Pol vidiš, da če pa jaz, da jaz v bistvu imam neko kontrolo, te jaz pa lase drugače štimam, pa se ti sam smim, ali pa spoh ne opazim. Ne?
In pa še naprej greš, pa to nek, vse nekaj zgine. Ne? Mm. Pa tudi moja kontrola zgine, ampak tudi žaljivka, žaljivost žaljivke zgine. Ne? Mm. In podobno je pred meditaciji na dih. Ne? Najprej ti toh ne veš, da dihaš. Ne, nimaš občutka, da kaj kontroliraš, pač nekaj dihaš, nekaj se diha. Ne? Pa začneš to opazovati, mm-hmm. pa kar naenkrat vidiš, da imaš ti lahko kontrolo na tem in da nekaj delaš lahko z dihom, da ga lahko, da nore stvari lahko v bistvu narediš z dihom. Ne? Mm. Ko pa res nežno ga objameš zavestjo, pa počasi dih, vse gre, jaz gre, mm-hmm. sam še nek tok ostane. Tako, ne? Tako da te tri faze so, a veš, niso paradoksalne, to so, paradoksalne so sam, če hočeš ti zauzeti pogled od nekoder. Mm-hmm. Da gledaš na to, ko da je vseh krati res. Ne? Zdaj je za mene res, da imam self, pa da, mm-hmm. da imam svobodno voljo, ampak mogoče pa dan zvečer, pa to ne bo res, ne? Ampak mm-hmm. To ne, a veš. Ja, jaz bi celo rekel, da med tem pogovorom, ko sva ga imela, jaz zdaj nisem imel selfa, ne? Ampak to za nazaj zdaj lahko rečem. Jaz ne moram takrat reči, zdaj le nimam selfa. Mm-hmm. Ker se mi spet vklopa, ne? Mm-hmm. In to je v bistvu, kakor sem jaz opazil v življenju, da več, ko se s tem ukvarjam, s selfom, až bolj bom trpel, ne? Aktivnosti, mm-hmm. ki mi ga pa razlahrajo, pa se prepustim toku življenja, recimo temu pogovoru v tem primeru, ki se zdaj dogaja, in nikjer druge ne bi rad bil kot kle, kjer sem, in večkrat, ko temu verjamem, da nikjer druge ne bi bil kot kle, kot sem, se mi zdi, da ta duh raste. Ne, ta duh, lahko rečemo zadovoljstvo ali pa miru, ne, da je vse ok, itak nijam svobodne volje. Ne. Ja. Tudi je vse ok, ali ne? moja definicija tega, a je ok, ali ni, je v bistvu ključna. Vse ostalo sam je in bo, tako ko bo. Ja. No, dve stvari sta mi na misel prišli, ko si to rekel. Prva je, da človek, če hoče moje goflanje poslušati, res mora self ugasniti, drugače se bomo strgali. Druga mi je pa prišla, je pa to, da takoj, ko začneš tako govoriti, ne, da, a veš, če grem v to smer in to, si v nevarnosti, da bom začel delati te stvari za to, da. In takoj, ko začneš meditirati, ne vem kaj delati za to, da bi se znebil sebstva, si pa kontraproduktivno, kar se tega tiče. Jaz bi rekel, da tudi kontraproduktivnost je del tega, kar se dogaja. Ja, ne? To je pa res. Tako da klesva v tem lupu noter, ker če rečeš, tam, kjer sem, je najboljša možna stvar, kjer sem. Tudi če takrat, kjer sem, sem v nekih iluzijah, trplenju, bolečini, zablodah glede meditacije. Absolutno. Ne, se popolnoma sredjam. Mogoče sem jaz sem tak anarhist, mogoče, kaj? Jaz čutim, ne, da tist, kar, recimo, mogoče to znanstvenik v meni, no? Ampak pač znanstvenik, ki ga zanima zavest, ne, ki ga ne zanimajo tok kemijski lastnosti elementov, ampak zavest. Ne. In pri zavesti čutim, da je res, v bistvu je skozi prisotna, in, ampak nič ne vemo o njej, ne, in zato, ker nismo nič radovedni, ker gledamo kot neki, pač neko prozorno steklo, ki je tle samo zato, da vidimo mi, kako je svet res. Ne. Zato pa tega stekla nikoli ne opazimo. To je kot tista riba, ki je v vodi. Ja, tako. Pa se pogovarjata dve ribi, pa reče, ej, danes je pa voda ful dobro. Ja. Puntko. Ja. Kaj je voda? Tako. A ne? Ja. Pač ne, ker si skozi v vodi. Ja. Najbolj pomembna stvar za njo, ampak nikoli ne razmišljaš. Ja, tako je. No, ampak kar sem hotel reči je, da jaz, v bistvu, kar jaz opravim, je ta res neka negotovost. Jaz temu rečem, pozicija ne vem. Ne? A veš, takoj, ko že veš, kam boš pršel, pa to si že znotraj nečesa in pol že imaš merilo, a zdaj sem pa tam, ali pa a sem zdaj že šel proti sproščenosti ali pa proti temu. Ampak malo trenirati to, ne, tudi jaz to od sebi govorim, ne, takoj, ko vidim, ko zelo veliko delam, ko predavam in tako grem ven iz tega, ampak ko se pa sam spomnim, da sej ne vemo, ali bomo še jutri živi, ne vemo, šta, ampak ne vemo, ne vemo, mogoče se bo mi čez 5 minut najbolj srečna stvar v življenju zgodila, nič ne vemo. Ne. In ta, malo se vdahnem v tem, da res ne vemo in da to je čisto v redu, da to je, to prinese toliko energije, toliko enega
enega življenjskega naboja. Ne? In še posebej pa, če to uspeš narediti v res kritičnih situacijah. Ne? Ne? Eno je, da, da ne vem, prav, kar si zadev na loteriji, pa rečeš, ne vemo, kaj bo prihodnost prinesla. Ne? Ampak eno je pa, da ne vem, da, da, da je tvoj najbližji bolan ali pa da je res krije in, in da ti v tej ne, se usedeš v to nevednost, v to ne vem pozicijo. Ne? To, ja. To, to ful življenje prinese. Ne? Ja, se strinjam. Nekaj sva glih o jazu govorila, pa o tem osebstvu. Bi me malo zanimalo tvoj pogled na te raziskave glede razdeljenih možganov. A si to kaj spremljalo? No, to mi na veliko predavamo, pol, pol nevroznanosti na tem, ne, to. Demo malo. Ja, ker to je meni tako neka najbolj fascinantna stvar, ker če rečemo, jaz sem en človek, ki sedi za svojimi očmi ja, in kontroliram ja, ja. Stvari, ne, potem pa gre znanstveno pogledati ljudi, ki so jim možganski polobli ločili. Ja. Ločili. Korpus kalosom, to so te živčne, živčni splet, ki je povezuje polobli in to, so, to zdaj ne dela več zelo pogosto, če sploh še, ampak v 70-ih je bilo pa to popularna metoda, kako ozdraviti te res močne epilepsije večinoma, tudi da druge stvari so, ampak večinoma epilepsije, ki so... najmočnejša epilepsija je grand mal, ne, torej epilepsija, kjer celi možgani se na tak zelo bolan način sinhronizirajo in, in potem zgubiš zavest in je lahko smrtno nevarno. In potem je tam nek Sperry, en znanstvenik, pa njegov asistent sta v 70-ih se lotila te metode in pa sta, pa sta pa zelo bistre eksperimente delala z ljudmi, ki so jim prerezali povezavo, torej korpus kalosom, povezavo med levo pa desno polovico možgano in so, ja, nore stvari, kot, kot veš, se zgodile. Ne? Pri enem, mislim, kar se izkaže, da večinoma ti lahko samo besedno, samo z eno polovico komuniciraš. Ne? Navadno z levo. Ne? Navadno, ne vedno, ampak navadno ima leva zna govoriti. Ne, pol, tako da, ampak potem so naredili recimo eksperimente, kjer so desni polovici nek ukaz dal, ne, ali pa nek joke povedal, ali pa ne vem kaj, in potem se je ta človek začel smejati, ampak leva polovica pa ni, tako so pač eksperiment naredili, da leva polovica ni tega opazila, tega ukaza ali pa stimulus recimo, in, in potem so vprašali levo polovico, zakaj se pa smejiš, ne? In si je nekaj zmislila. Ne? Ampak ne zmislila, ona, ta leva polovica ni imela občutka, da si je zmislila, ampak je brez dvoma vedla, da je to vzrok. Ne? Recimo... pa napačen je bil, ne? Popolnoma napačen in, in zdravnik je točno vedel. Ne? Recimo, lahko je desni polovici, sam so napisali, smej se. In se začel človek smejati, potem pa se rekel, zakaj se pa smejaš? Levi polovici, ki ni imela stika s to. In je rekel, ja, ali sem razmišljal, kako hecen poklic imate, gospod doktor, recimo, to je tipično. Ali pa so rekli, sprehodi se. Ne? In se je človek ustal, ena gospa se je ustala in šla. In potem so levo polovico vprašali, ampak zakaj si se pa ustala? Sred eksperimenta si se ustala, zato pa še nikoli si naredila. Ja, tam je tista mašina za Coca-Cola, pa sem hotla to Coca-Cola. Ne? In pa so rekli, pa glejte, to ni logično, da je razmislil malo. Ne, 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 prav spomnim se za, na, za nazaj, kako sem si želila Coca-Cola. Torej, cela zgodba se je skonstruirala z razlogi vsem za nazaj, kako si je ta gospa zaželela kogakole. In, in to nam je ogromno povedal, pač o prvič o tem, kaj je to osebstvo, ne, da, da osebstva verjetno ni. Že kaj si imel dve osebe? Ja, kar naenkrat se... Aha, obstavil je pa en 14-letni fant, ki pa se je dalo, ki pa je znal govoriti na obeh straneh. Ne, torej, njega si pa lahko se pogovarjal z obema strani, to je bil pa res fantastičen, ne, ampak samo en, torej zdaj spet eksperimentalno je to bolj bogo. A se sam sabo pogovarjal pa? Ne, ne, to, tega stika ni, ne, se ni imel stika. Vmes. Ne, ni imel stika. On je, ampak... on je od zunaj gledano, potem, ko so mu prerezali korpus kalosum, gledal popolnoma normalno, inteligenčne teste je opravil popolnoma v redu, kot normalen 14-letni fant. Mislim, da bi 14-letni. Ampak... pač ti zviti Sperryjevi znanstveniki so pa našli način, kako se samo z eno ali pa samo z drugo polovico pogovarja, torej da druga ni slišala, videla, nič kaj. Se, ker je v bistvu tako, ne, desna polovica ima levo stran, ne? Tako, ja. In ti v bistvu lahko... Če ti šepetaš v desno, lahko, če, če, če zna on razumeti, zobima, to, večinoma možgani govorimo in
interpretiramo z levo. Z levo, ja. No, in ta fant so se je kot od zune gledano popolnoma normalen bil. Ne, torej, ena preprosta osebnost mladega fanta, nič posebnega. Ampak dalj se je pa pogovarjati z obema polovicama in se je izkazala ena polovica in to desna, kot pač ne, je izjavila, da bi on rad bil ta dizajner oziroma oblikovalec. Druga polovica pa je rekla, da bi rad bil racing driver, torej Formula 1 voznik, ne, in tako naprej. Ne. Torej, dve osebnosti, trije jazi so se začeli, en skupen, pa dva, torej on ni nobenega konflikta doživljal, ne? Ja. To ni, da bi se pogovarjali, pa bi zato, ker ni imel povezave, ne? Ja, ja. Tako, ne? Ampak in on je kot celota funkcioniral čisto redu in kar nam je dal misliti, kaj pa če imamo še ful več malih jazov, ki so večinoma potlačeni in mi pač nimamo stika z njimi, mi sam pač dela, mi se samo obnašamo, kot da obstaja ja. Jaz, kar če meditiraš, itak vidiš, da je to res, ne? Ja, ali pa psihedeliki, ki v bistvu napadajo prav ta del, ki je dirigentski, ne? Ta, ja, kako se reče temu delu? Mislim, psihedeliki, imaš ful različne psihedelike. Ne? Zdaj, en del v možganih je, ki... ti verjetno misliš nekaj frontalnega, nekaj, kar... ne moram reči, da sem pozabil, ker se velik časa že nisem s tem, nisem tem razmišljal, no? Ampak en del, ki ne bi bil v možganih zadolžen za v bistvu poenotenje vsega tega, kar se dogaja in tega občutka jaza. Ne? Se pravi, nek občutek dirigenta, ki vse, cel orkester dirigira. Ne? In če temu daš zmanjšaš prekrvitev ali pa zmanjšaš z nekimi substancami aktivnost. Zdaj, jaz bistvu... ne vem točo, kaj psihologija, torej ne vem točo, kaj imaš v mislih, ampak možgani večinoma delujejo zelo paralelno. Ne? Tako da, kar vemo je, da ni centralnega procesorja. Ne? Možgani, to je sam by the way. Na to. Aha, aha. No ne, ampak mogoče, čekaj nekaj drugega sem hotel reči. Druga stvar, ki je ful zanimiva iz teh razdeljenih možganov, ne? No, pogooglejte, kaj si mislil, kjer del možganom. Pa bom pa... ne moram reči, zakaj ne najdem, ker to... Sej ni važno. No, se bom pa... Ja, no, boš pa našel. Ampak druga stvar, ki je zanimiva pri te, je to, kako smo se naučili, to pač eno je to, ta nekaj z jazom povezane. Druga je pa to, kako smo se naučili, kako mi nimamo... Default mode network. Aha, to pa ni del možganov. Ne? Ne, to mirovno omrežje se temu poslovensko reče. A kako se reče v poslovensko? Mirovno omrežje. Aha, nikoli še nisem slišal. Aha, ja. Okay, a lahko malo poveva čistko, da bom razumel. Ja, no to mirovno omrežje je pa samo sinhronizirana dejavnost 4 ali pa 5 delov. To še ni čisto končna teorija, ne, teh mirovnih omrežij. To je sinhronizirana dejavnost 4 ali pa 5 ali pa mora celo 6 delov možganov. Okay. Je ravno to, kar sem rekel prej. Ne? Torej, ko si rekel centralni dirigent, tega ni v možgani. Ne? Aha, se me prav, zanima, kaj boš, zdaj, kaj boš povedal, kjer delček, ker kar jaz vem, ali pa kar nevroznanost ve v možgani, ni nobenega centralnega. Ravno zato jih ne znamo dobro raziskovati. Ker mi do zdaj večina znanosti, nevroznanosti je šla tako, da si gledal ti, kjer del možganov se pržge, torej ko rečem pržge, je bolj aktiven, ko neki delaš. Ne? Ampak zdaj se je izkazal, da to ni čist najboljši način, kako to raziskovati, zato ker večina, skoraj vse stvari, ki jih mi počnemo, razmišljamo, doživljamo in tako delujemo, ne, se dogajajo po celih možganih. Ne. Zato je tudi traparija, ko reče, imaš tam 10% možganov aktivnih, skozi imaš vse možgane aktivne. Ne. Res pa je, da se adaptirajo, da če en del možganov ne deluje dobro, se to... Ram, ja. Ja, to, in to še bolj poudari to, da ni enega delčka. Ne. No in zdaj v zadnjih 20 letih recimo se te omrežja bolj raziskujejo. Ne. In eno od omrežij, ki je zdaj zelo slavno, je to, je to v angleščini default mode network, torej nek osnovno delovanje, mirovno omrežje, temu rečemo v slovenščini. In tukaj je, ni še čisto jasno, kateri deli možganov so res noter, ampak vemo, da so pač približno, kateri so. Po celih možganih je to. To je skupek delčkov. To je sinhronizirano delovanje 5 ali pa 6
možganskih, okay. Rečemo temu centru, čeprav centru spet ni dobra beseda, delo v možganu. To je mirovno omrežje in to so začeli raziskovati tam v 2000-ih. Jaz mi je zelo blizu to, ne, zato ker to je bil isti trenutek, ko je raziskovanje doživljanja končno stopilo v kognitivno znanost. Ne. Prej noben ga ni zanimalo, kaj ti ljudje doživljajo. Ne. Prej so jim rekli, premikite prst, pa so gledali, kjer del možganov se bo... Ne. Pol je pa nek Reichl, nek nevrolog, odkril to, te mirovna omrežja. Ne? Torej, to, takrat so začeli s temi naprednimi metodami, ker to so zelo zahtevne matematične metode, ti gledaš aktivnost možganov, pa gledaš, kjeri deli so hkrati delujejo, tudi če so čisto na drugih koncih. Ne? To so omrežja. In to je res velik bolj smiseln način raziskovanja možganov, kot pa to, da ti gledaš, kjer del možganov je za neki. Ne? Ja, ja. To je bila ta računalniška metafora, ne? To je, ki nas je za 20 let zaustavila, ker smo mislili, da je nek procesor nekaj. Ne? No in zdaj je to že kar jasno, da je nobenega procesorja. Ne? No in on je pol pač našel to neko in on je ugotovil, da to, ta del delovanja možgano, ne, ta način delovanja možgana, torej da je teh par centrov sinhroniziranih, ki mu zdaj rečemo mirovno omrežje, ki mu je on pol rekel mirovno omrežje, se aktivira takrat, ko ljudje so umirjeni, torej ko nič ne delajo. Ne. In pol je bil ogromen problem za nevroznanost, kako to raziskovati, ne? Ker mi znamo, edini način, kako mi raziskujemo možgane, je, da rečemo človeku naj počne tisti, ne? In počasi se je zavedla kognitivna znanost, širše, da je to približno 80-90% časa, ko mi se ne ukvarjamo z neko nalogo. Torej, da zaradi tega, ker mi tega nismo znali raziskovati, smo 80-90% duševnosti ignorirali, ne? No in pa so to na približen temu rekli, kaj pa pol ti počneš takrat, ne? Tavanje misli, mind wandering. Ne? Mm-hmm. In pol je v 2000-ih kar nekaj, kako boš pa tavanje misli raziskovati, ne možeš reči človeku tava iz mislimi, ne? To je nemogoče. Vse ostale stvari mu lahko daš neko nalogo in pol ga daš v tist skener, noter, v tisto mašino in upaš, da je tista naloga res iz kar bo počel, ne pa da se boji profesorja in tako naprej. Mm-hmm. Ampak tukaj pa ne moreš niti to, ti ne moreš reči človeku tava iz mislimi. Ne? In pa so si, zdaj si izmišljujejo naloge, recimo v Sloveniji, ko smo to delali, smo dali Cankarja brat ljudem, ne? Zato da bi se dolgočasil, da bi začel tavati mi, torej upaš, da se bo to zgodil. Ampak seveda edini res smisel način je, da pa vprašaš ljudi, ne, ne moreš drugač vedeti. Ne? Torej, da vprašaš ljudi, a si tava mislimi ali ne. Ne? In tako je prišlo pol doživljanje. Pa so rekli, brez doživljanja ne moramo delati. Ne? In pa se je počasi razkril, da ničesar ti ne moreš zvedeti v možganih, na tem funkcionalnem nivoju, lahko zveš, kako delujejo, ampak ne veš, kaj to delovanje pomeni, dokler ne razumeš, kaj ljudje doživljajo. Ne? Torej nekaj, kar je prej bilo izven znanosti. Zato je meni to blizu. Ne? Tako smo mi, ki se ukvarjamo predvsem z razkvarjanjem doživljanja, not vstopili v kognitivno. Ampak drugač pa so ta omrežja, zdaj se izkaže, da ja, da so povezana z delovanji, ko mi ne delamo neke konkretne naloge. Ne? In to je seveda meditacija, psihoaktivne substance in tako naprej. Takrat se veliko, ne pri vseh psihoaktivnih, by the way, ne? Ampak ja, to lahko razložiš, ko si prej hotel, ja. Da niso vse podobne. Ja, to je delovanja. Jaz, prosim, jaz ne vem, kaj dosti v psihoaktivnih, razen, da sem jih probil, kdaj. Ja, ampak, to je najbolj blizu. Ja, v fiziologiji vem zelo malo, ne? Ja. Pride pa zdaj ena kolegica, ki pa je ena svetovnih avtoritet, pride začetku maja, k nam na obisk, pa, ne, ki pa je res dobra o tem, ki pa se zdaj na veliko s tem, ki se zvema stvarima ukvarja. Eno je z disolucijo selfa, pa okay. Za psihoaktivni substance. Ne, Izraelka. Izraelka. Ona je profesorca, šefica psihologije, mislim, na enega laboratorija vsaj. Aha. Na univerzi v Haifi v Izraelu in 2. maja pride. Bom jaz imel nek pogovor z njo, evo, tako, po tvoji inspiraciji, zato ker sem gotovil, naredil bi predavanje, ampak ne morem, ker je to počitnice, tako da bom mogoče... Bosta imela... Bova tako imela, mogoče pa bova objavila. Top, super, super. Ja, no, tako da zdaj ona... Zdaj mi bo že goste kradu. Ona veliko ve.
Ona veliko več ve o tem, ko jaz. Kar je zanimivo iz mojega vidika neurologija teh substancij, da nekatere zelo različno na različne dele možganov, ampak učinki so pa podobni. Aha. Kar je tako za mene taka zanimiva uganka. Izkustveno so učinki podobni. Ja, izkustveno poročujem. Ali pa in obratno. Ne? Da včasih imamo pa zelo podobno stvar, ampak to je lažje razložiti. Ne? Recimo, če se nek frontalni del možganov malo umiri, ne? Da mal pa neka kontrola se malo umiri, da ne, odzadi, kar se ostale stvari dogajajo, še tok možnosti, da to lahko razložimo. Torej, da se ista stvar možgansko zgodi pa različna doživljanja, to ni tak problem, ampak obratno je pa zanimivo. Ne? To vsi, ki so kadarkoli tripali v skupini, ja. Z istim ja. Setom, z istim, ja. Set, ja. Z istim ja. Okoljem, z isto substanco, vejo, da so ja. Drugačnih ja. Ja. Svetov. Vsi imamo te izkušnje, ne? Ko pol je konc, pa reče, wow, ja, the nekaj. Best je bilo, kaj, to je bila najhujši ja. Ura mojega življenja, en tretji pa, kaj, sploh kaj je bilo, ja, ja. Jaz sem malo pivo mes, ki je bilo že tako dolgočasno, tako da ja. Ja. No in to je to, o čemer sem prej govoril, ne? Ta ideja, da gledamo človeka kot nek stroj, kot neko fizikalno stvar, je tako omejena, ne? No in to so default mode networks. Ne? Ja. A lahko kaj rečeva o Kahnemanu pa njegovem raziskovanju. Kahneman, Daniel. Ja. Ja. Ja? Poznaš? Ne, tako si preskočil zdaj. Ker on je pa zadnji človek, ki bi ga zanimali substance. Pa kaj. Ja, ne, bolj sem ta remember himself, pa ja, ja. To mi je aha. Mogoče malo povezave s tem, ne, tavanjem, recimo. Ne. Aha. Mislim, kaj pa te zanima? To si zdaj si čist nekam drugam skočil, tako da, ja. Ta self, ki je present, kako se reče? En je remembering self, en je pa... Autobiografski navadno, ne? Ok. Ja, mislim, to imaš različe. Mislim, ja, zakaj lih Kahneman ne bi tle Damasio se je veliko s tem ukvarjal, ne? Okay. On je, Antonio Damasio je tisti, če te selfi zanimajo, mm-hmm. kaj je na tri različne nivoje. Mm-hmm. Čeprav jaz ne, mislim, Kahneman je izjemen človek in Damasio, ne? Tak, Kahneman je izjemen znanstvenik in jaz imam izjemno spoštovanje do tega, kar je on mm-hmm. naredil, ne? Ampak ne vem pa, če je lihta self, sebstvo tist, kar bi jaz od njega vzel. Ne, ne nisem mislil v tem kontekstu. Aha, ker recimo sebstvo, če te zanima, kdo to je res dobro, pač to so vse te neke bolj odzunej, ne, definicije, kaj je autobiografsko, a je bolj centralno sebstvo, potem autobiografsko, a so trije nivoji in tako. Ampak res če hočeš znanost o sebstvu, ne, potem je dobro iti nazaj k psihiatru Minkovskemu, uh-huh. Orenk nazaj, zdaj pa imaš Zahavi, ne, torej, to je en fenomenolog, ki je v bistvu filozof, ampak on ima en Center for Subjectivity Research v Kopenhagnu. Center for Subjectivity. Ja, je zelo znan, zelo močen, tudi sodeluje zdaj z nevrologi, temi, ki se zavesti ukvarjajo, Tononi pa tako, ne. In tam noter je pa en gospod Parnas, profesor Parnas, ki pa se prav s selfom ukvarja. Ne? No in Zahavi se tako filozofsko ukvarja z sebstvom, medtem ko pa Parnas, ne? In njegov kolega je tudi Borut Škodlar, ki je pa Parnas, ne? In to dela v Sloveniji, ki se pa prav ukvarjajo z motnjavi občutka sebstva, ne? S tem, kar so se prej pogovarjala, ampak njih zanima ta patološki del. Ne? In to so zelo zanimive stvari. No? Če te zanima, res ta občutek sebstva pa povezan s psihopatologijami, predlagam Boruta Škodlarja, da si enkrat povabiš, ne, če bo hotel prid. On je velik specialist, zato to čist praktično. Ne. Borut je bil pred dvemi tedni tukaj. Ah. Ja, sem glih pogledal. No, evo. Sva imela dvorno. Upam, da ste kaj vsebstvo rekla. Ja, itak, on ima prakso joge, plus izkušnje z psihozami, ne? Ja, ja. To je včasih zelo lahko podobne izkušnje, ne? Sam so na drugih. Ja, ja, ja. To je eno od velikih vprašanj in tudi Borut se s tem ukvarja, ne? In tudi za nas vse, ne? Kaka je razlika med, to so se že lotila tega, ne? Kaka je razlika med rečemo temu mističnimi ali pa temi višjimi doživetji, ne? Pa patološkimi, katerih opisi so zelo podobni, ne? Ja.
To je, ampak on se prav, on, on prav sepsom se je pa specialist. Bor. Če nisi tega izven, iz njega izvlekel, pa si... Ja, nekaj sva govorila, bil je dolg pogovor, bolj sva se o duševnih težavah, s katerimi se ljudje no, soočajo. On je čudovit. Ja, zelo, zelo mi je bil všeč pogovor. Pa tudi tako umirjen človek, ne, in fajn je bilo, sem užival. No. Ja, sem... da, če hočeš Kahnemana, ne, kar je Kahneman res prispeval k znanosti. Ne? Torej, Sepso bi jaz druge se poučeval o tem, ampak Kahneman je zato ga jaz ful cenim, je en del ene nove skupine psihologov, pač on je že kar star, ne, ampak on je eno začetnik od tega, kjer je en del, je, se, temu se reče vedenska znanost, ne, po novem, ne, ki so se ločili od te tradicije, da opisujemo duševnost kot neko mašino, ne? Kot nek računalnik. Ne? In on je recimo po gruntu, on se veliko ukvarja s tem, če rečemo heuristike in pristranosti. Ne? Pa ima ta sistem ena, sistem dva, torej kako se mi odločamo, kako, eno je pač to intuitivno, eno pa in pol je, on je sicer zelo na tej racionalni strani, ne? Njemu se zdijo te heuristike pa približki, ki jih navajajo, uporabljamo v življenju nekaj ne tako dobrega, jaz se s tem ne strinjam, ne? Ampak je zelo odprt ne? In je tudi s Kleinom in z, ne s Kleinom, z Simonom in z Tverskim so sodelovali, ki pa niso se čist strinjali z njim. Tako da, ampak on je upozoril na to, da moramo mi gledati človeka v naravnem okolju. Ne? Da ne moramo mi... To, kar smo na začetku govorili. Tako, ja. On, zato je zelo cenim. To strujo, ki je on Samo oni so delali te raziskave z nekimi pagerja, ne? Ti si v bistvu živel svoje življenje in potem si, ko ti je pager zapisku, ja. si napisal, kaj to, delaš, on, pa ja, ja. To, neke take so. To temu rečemo vzorčenje izkustva. Ne? Ja, ja. On je to delal. To sta pogruntala dva, že pred Kahnemanom, ta Csikszentmihalyi, ki je glikar umrl. Ne? A je umrl? Ja, par mesto, mislim, da konc lanskega leta. Ja. On je o Flovu veliko on, pisal. On je izumil, mislim, ja. Mu to besedo. Ne? Za nos. To je, on je pogruntil to metodo s temi pagerji. Aha, ja, imaš prav, ja. Se zdaj ki jo pa Kahneman tudi uporablja. Ja. Ja, flow, ne, to je taka zanimiva stvar, ker se mi zdi, da smo se parka dotaknila, nismo pa omenila, ne. In sicer takrat, ko smo govorila o tem, ko si ti potopljen v eno aktivnost, pa ni selfa, ne. In to je v bistvu ponovadi zelo, saj za me lahko rečem, zelo prijetne izkušnje, ker se potopiš neki, si kreativen, samo nalagaš v bistvu, tako kaj si ti rekel med predavanjem. Ja, ti si v flovu, ne? Tako včasih prideš v ta zanos. Zanos je hecen prevod, ne? Ne vem, kako so si čist... Zakaj se ti zdi hecen? Meni se zdi dober. Se ti zdi dober? Aha. Ja, ne vem, flow... Ja, ja. Slovenski psihologi imajo čudovit besednjak, ne? Ja. Slovenska psihologija, karkoli je prevedla, je super prevedla. Mislim, jaz tudi jezik je zelo dobro. Ja, jaz se skoraj z vsemi prevodi globoko strinjam. Ta mogoče najmanj. Ne? Ne vem, to je mogoče čisto občutek, ne? Ker zanos je ima neko valenco. Ne? Zanos je nekaj, ne? Medtem ko pa ena osnovnih značilnosti tega doživljanja ni pozitivna valenca je post festum, ne, je ravno ta odsotnost te potrebe potem, da bi bilo. Ja. Ne, in zato mi je, zanos je očitno pozitivna stvar. Ne. To je res. Medtem, ko pa, ko si ti rečemo v angliščini, flow talk, ne, ja, v toku, ko si v toku, se pa, je pa ravno ena od lepot tega, je, da se nehaš ukvarjati s tem, a je to za mene dobro, je to s tem ocenjevanjem intuitivnim situacije, ampak si sam predaš temu, kar počneš. Ja. Niti se ne predaš, si predan. Si predan. Ni akcije. Ja, ne. Ja, ti si... to ni isto kot meditacija, ne, zato ker ta nek sebstvo zelo jasno ostaja. Ne. Ampak je pa čist potopljeno v eno početje. Kje obstaja sebstvo? Med flowom? Ja. A res? Ja. Ni, flow ni odsotno sebstva. Ne. Je sam, tako ko bi ga izključil, je pa še vedno tle. No, sej, ne vem, kaj bi bila razlika, če ga izključim ali pa iz vidika doživljanja, ne? Ja. Če ga izključim ali pa da ga ni, ne? Ker takrat, ko sem ga izključil, veš, ga kaj je razlika? Razlika je, da pri flowu, rečemo kar v angliščini flowu, no, recimo, da pri flowu si ti, je tisto, kar te odrešuje sebstva, ne, odrešuje tega, rečemo temu, trpljenja, je
usmerjenost pozornosti na neki. Ne? In takoj, ko recimo opazuješ ptice, recimo jaz nad mojo hišo na Krasu, vsakega marca, par tednov, letijo ene, ne vem, čaplje ali pa nekaj, ne vem kaj, ene take velike ptice proti Mađarsk, proti Balatonu. Ne? In jaz sem to, moj sosedi mislil, da me je kap, ker me je rekel, pa Norban, kaj je samo, ko sem takole gor gledal in sem en pol ure bil recimo v flovu. Ne? Ampak ko te ptice so šle, ne, ta priključenost na to dogajanje, ali pa nekdo nekaj dela, ljudje klavir igrajo recimo, ne, je tudi, ni zdaj treba nazaj skonstruirati sebstvo je že tukaj, čaka, ne, da, veš, je pripravljeno, da, ne, med tem, ko pa, torej razlika med, recimo, meditacijskim doživljanjem čuječnosti, pa med tem je v tem, da tam se ti si ti prisoten, ne? Ti si to, kar sem prej rekel, s prisotnostjo, počasi se raztopi sebstvo. Ne? Tukaj si pa v bistvu v stran pogledal. Ne? Aha, ok. Tukaj je recimo mogoče to najboljša prijatelj. Tukaj si se izognu sebstvu, tukaj si ga pa gledaš sebstvo in ga raztopiš počasi. Je res to, ja. Ja, če zdaj pomislim, ne, je podoben občutek, ampak je razlika drastična v tem, ali se ti zavedaš, ali se pa ne zavedaš. Ne? In ker se ne zavedaš, si v flovu, ne? Ti v bistvu si potopljen z delom. Ne? Ja. Tam, ko pa sediš, načeloma se pa najbolj zavedaš tako, tega, to je, kar recimo, je. Ne? Primerjava je bila to, recimo jaz predavam, ne, in imaš, zdaj, jaz si želim več takih, ampak recimo imaš enega študenta, ki skos nekaj nemirni na telefonu in se pogovarja in to. Ne? In zdaj ena varianta je, da se jaz usmerim v drug del predavalnice in ga ignoriram. In za mene me ne moti več in jaz drugemu delu, ne? In to je flow. In jaz lahko super predavam levem polovici, tudi če on tam na desni. Meditacija pa je, da jaz sem s tem študentom, ne? In sem v interakciji z njim in on počasi vidi, da se jaz z njim pogovarjam in zato ne more več po telefonu biti in potem začnem iz tega na druge in on počasi neha to početi. Ne? To je razlika, recimo. Ja. Super. Čudovito. Ja, jaz mislim, da bova počasi pentljico dala gor. Tako, kot sva na začetku omenila, ne, ti imaš, zdaj le nekaj probavate s snemanjem odaja, ne? Ja, to bo še meseci, bo, ampak mogoče, zdaj si studio gradimo. Zdaj si zgradite studio. Mogoče, kar lahko narediva je, če boste mi dal nek link, kjer bi se mogoče oni lahko z mailom parjavili, boste začeli zbirati neko bazo ljudi, ki jih zanima, odlično. Pa jih obvestite, ko bo podcast aktiven. Ne? Ja. To se lahko midva uskladiva, pa bom spodi dol v opis. Ja, z velikim klicajem, da ne vemo, kdaj bo to, pa s tem, da bo mogoče veliko razočaranje, ker bo se res s Tomajem, mojim kolegom, zabavala. Ne bova, ne bova probala pameti soliti nekom. Ja, se midva so se tudi zabavala. Ja, res. Pa solila so pamet. Ja, Se sem ti rekel, da smo se čist po tebi inspirirali. Če tebe ne bi bilo, se ne bi tega ločili. To mi je zelo lepo slišati, ampak ja, imate tudi vi svobodno voljo, tako da morate to... še za enkrat. Za enkrat, verjamete. Ja. Za enkrat, če verjamemo temu. Ful hvala, Urban, še enkrat. Ja, hvala. Prvo mi je veselje. Ja, super, res hvala. Thanks.